so mnenja različna. Po nekaterih so zelo pozitivni, po drugih negativni, po tretjih jih sploh ni, a ne? Mi bi si radi, kolikor je mogoče in kolikor imamo raziskav in kolikor imamo izkušenj iz prakse, malo razjasnili, kako kolegi, ki se bolj s tem ukvarjajo, dejansko vidijo to tematiko. Zato smo povabili k sodelovanju dva kolega iz osnovne šole, oziroma dve kolegici, gospo Mileno Kendl iz Mariborskega zavoda za šolstvo, gospo Mojco Honzak iz Ljubljane, iz osnovne šole Riharda Jakopiča. Oni dve sta referentki za osnovno šolo. Potem gospoda Draga Megliča z druge gimnazije Maribor, ja, to je občutljivo. torej z gimnazije. In kolega Zorana Božiča z srednje ekonomske šole v Novi Gorici. Torej vsi imajo tudi nekaj že izkušenj in seveda tudi nekatere raziskovalne rezultate. Pa bi mogoče najprej prisluhnili prav temu raziskovalnemu delu in bi dala jaz besedo kolegici Mileni Kendl. Hvala lepa, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Jaz bi samo dodala to, kar je doktorica Krakarjeva povedala. Vsa leta od začetka devetletke tudi učim v osnovni šoli slovenščino in sicer vsa leta v homogenih učnih skupinah, ali prej smo temu rekli v nivojskih učnih skupinah, danes jih pač imenujemo samo manjše učne skupine. Da sem se lotila te raziskave, je pa bil vzrok prav v tem, da od leta 2006, ko je bil spremenjen zakon o nivojskem pouku, se vedno več učiteljev slovenščine odloča za heterogene učne skupine in ker je notranja diferenciacija pouka v takih skupinah zaradi vseh razlik, ki so med učenci seveda zahtevnejša, Me je zanimalo, kakšno je torej stanje v teh heterogenih učnih skupinah in kako se učitelji pri pouku književnosti spopadajo s tem problemom. Zdaj, jaz na teh prvih treh prosojnicah ne bi kaj dosti ostavljala, ker vsi to poznamo, zakonsko podlago za notranjo učno diferenciacijo. Zakon še posebej opozarja učitelje oziroma nalaga dolžnost otrokom s posebnimi potrebami, na te je treba posebej paziti. Poleg tega pa bi mogoče povedali samo še to, da ne samo te skupine, ki so izpostavljene v zakonu, je v celotni populaciji so velike razlike med učenci in vsi tisti, ki smo v razredu, se vsak dan srečujemo s temi razlikami. Za pouk slovenščine so pomembne še posebej še nekatere druge razlike, kot je naprimer jezikovni razvoj ali bralni ali motivacija za branje ali interes za branje in tako naprej. Posebej še horizont pričakovanja, če govorimo o osnovnošolski didaktiki, ki je prevladujoča recepcijska didaktika, seveda sestavinami tudi literarno-sistemske didaktike se prepleta, ampak ni toliko poudarjena, kot je to potem v srednji šoli, še posebej v gimnazijskih programih. In če pogledamo na razlike med učenci v območju bližnjega recepcijskega razvoja, v našem primeru, po katerem so te razlike večje kot pa v aktualnem recepcijskem razvoju. Torej, ko naši strokovnjaki, ki se ukvarjajo s poukom književnosti, govorijo seveda o pouku osredinjenem na učenca, pravzaprav vsi sodobni kurikuli govorijo o pouku osredinjenem na učenca, ampak pri pouku književnosti to pomeni, da govorimo o horizontu pričakovanja, kajti recepcijska estetika izhaja iz stališča, da lahko učenec razume literarno besedilo samo do tiste mere, dokod dosega njegov horizont pričakovanja. Kar pomeni, da je izhodišče za diferenciacijo horizont pričakovanja in pa literarno recepcijska zmožnost učenca. Na prosojnici vidite nekaj raziskav, ki so bile opravljene v zvezi z diferenciacijo v našem šolskem prostoru. Gre za raziskave, ki so spremljale splošno stanje na področju diferenciacije in individualizacije in vseh nekako veje sklep, da imamo učitelji še kar veliko težav oziroma da je diferenciacija in individualizacija precej zahtevno delo za učitelje. Kakšno je stanje glede izvajanja načela notranje individualizacije in diferenciacije pri pouku književnosti v heterogenih učnih skupinah, torej nehomogenih, še raziskave ni bilo in zato vam bom danes predstavila nekaj rezultatov.
kaj smo pravzaprav, kaj je bil srednji predmet raziskave, je bilo proučevanje učiteljeve kompetence za razvijanje recepcijske zmožnosti učencev in seveda s tem za izvajanje diferenciranega oziroma individualiziranega pouka književnosti. Torej, preverjali smo usposobljenost učiteljev slovenščine za prepoznavanje okoliščin diferenciacije. Učitelj mora namreč ugotoviti oziroma prepoznati najprej razlike med učenci, potem za načrtovanje diferenciranega in individualiziranega pouka književnosti in pa potem za izvajanje takega pouka. Vprašali smo se tudi, ali lahko z dodatnim izobraževanjem učiteljem to kompetenco razvijamo. Ker smo omejeni s časom, ne bom zelo natančno predstavljala metodologije, ampak zanimiv je vzorec. V njem je sodelovalo 274 učiteljev slovenščine, ki so v šolskem letu 2010-11 poučevali v heterogenih skupinah tretjega triletja osnovne šole. 21,9% učiteljev je bilo učiteljev, ki so imeli do 5 let delovne dobe, 59,1% učiteljev nad 20 let in 19% učiteljev nad 30 let delovne dobe. V raziskavi je sodelovalo tudi 667 njihovih učencev. V drugem delu raziskave, torej v pedagoškem eksperimentu, pa je sodelovalo 30 učiteljev in pa 30 oddelkov heterogenih skupin. Uporabili smo različne merske instrumente, da smo lahko na ta problem potem pogledali z večjih perspektiv, torej z vidika učitelja in z vidika učenca. Analizirali smo tudi dokumente, torej priprave, glede na to, da je diferenciacija zakonsko določena. V prvem delu raziskave smo evalvirali in analizirali stanje pri pouku književnosti v heterogenih skupinah tretjega triletja. V drugem delu raziskave pa smo potem definirali in opisali novo literarno-didaktično kompetenco kot del učiteljeve literarno-didaktične kompetence, in sicer kompetenco zaznavanja, prepoznavanja horizontov pričakovanj in v okviru te kompetenco za razvijanje literarno-recepcijske metakognicije učencev, kajti učenec z razvito literarno-recepcijsko metakognicijo lahko razume, kaj se dogaja v njegovem procesu konstituiranja besedilnega pomena, razume, kaj lahko stori, da bi razumel, oziroma lahko prepozna, kaj lahko stori, da bi razumel več, da bi bolje bral ali pa da bi bil, če do sedaj ni bil motiviran za branje literature, kaj bi moral storiti, torej da bi ga to tudi motiviralo. Potem smo pripravili kurikulum za razvijanje te kompetence, pripravili smo tudi didaktični opomnik za pomoč učiteljem pri načrtovanju didaktične kompetence, diferenciranega pouka. In potem smo v nadaljevanju seveda izobraževali 30 učiteljev in implementirali to kompetenco v prakso. Kako smo spremljali vstopno kompetenco, smo opazovali tako, da smo spremljali pouk književnosti in analizirali smo te prve priprave. Na to smo izobraževali učitelje in sicer je izobraževanje učiteljev potekalo v dveh skupinah. Eno skupino smo poimenovali klasična in sicer je bilo izobraževanje z elementi akcijskega raziskovanja, eno skupino pa smo izobraževali preko spleta, torej e-izobraževanje. V treh sklopih, kot vidite, je prvi sklop zajemal znanja iz recepcijske estetike, torej kaj pomeni horizont pričakovanja za konstituiranje besedilnega pomena, kaj pomeni pouk v sredini na učence. Potem smo poskušali najti strategije za zaznavanje, prepoznavanje tega horizonta in za razvijanje literarno-recepcijske metakognicije. Potem smo se seznanili z metodami, in sicer splošnimi in literarno-recepcijskimi, ki so podpora diferenciranemu in individualiziranemu pouku književnosti, kako načrtovati pouk in potem smo izdelali didaktični opomnik. Potem smo po izobraževanju spremljali stopno kompetenco pouka, z drugo spremljavo pouka in z drugo analizo priprav. Na koncu pa smo primerjali vpliv in način izobraževanja na pridobljeno kompetenco, torej kakšne so nastale razlike po izobraževanju v obeh skupinah. Ta raziskava je v bistvu trajala dve šolski leti. Čist na koncu so pa učitelji tudi analizirali in izobraževanje in to, kar so s tem pridobili. Raziskava je dala veliko podatkov, ker je bila tudi zelo široko zasnovana. Tukaj navajam samo nekaj, tako da dobite občutek, kaj so torej učitelji v anketi povedali o svojem pouku književnosti. Pravijo, da največkrat diferencirajo v fazi poglabljanja doživetja, da najmanjkrat v fazi motivacije in obravnave ali razčlembe književnega besedila.
Če diferencirajo obravnavo književnega besedila, je to največkrat samostojnost pri delu, 63,1%. Potem pravi 86,5% učiteljev, da nikoli ne diferencira vsebin, čeprav so v učnem načrtu, se veste, obvezna tri besedila, vsa ostala so na izbiro, kar pomeni, da bi lahko z različnimi besedili dosegali iste cilje. 66,8% učiteljev nikoli ne diferencira dolžine obravnavanega besedila, torej vsi berejo enake, enako dolga prozna besedila. 5,8% učiteljev je odgovorilo, da nikoli ne diferencira domačih nalog, medtem ko malo več kot 89% njihovih učencev odgovarja, da ne dobijo drugačnih nalog, da imajo vsi enake. Če diferencirajo obravnavo, na podlagi recepcijske zmožnosti izvaja diferencijacijo 37,2% učiteljev pogosto, na podlagi kognitivnih zmožnosti 34,7%, potem najpogosteje izvajajo diferencijacijo pri učencih s posebnimi potrebami, redkeje pri nadarenih in še redkeje pri ostalih učencih. Potem smo spraševali, ali na začetku šolskega leta, ko dobijo nove učence, torej ne takrat, ko jih učijo že tretjo ali drugo leto, ali pri teh novih učencih na začetku šolskega leta ugotavljajo načrtno in sistematično razvitost recepcijske zmožnosti učencev. 63,5% učiteljev je odgovorilo, da ne. Prav tako ne ugotavljajo horizonta pričakovanj, tukaj je pa odstotek še večji, skoraj 80%. V nadaljevanju so pa ti isti učitelji odgovarjali, da kljub temu, da tega sistematično ne preverjajo, jih pa 64,8% pozna recepcijsko zmožnost vsakega posameznega učenca in 47% dobrih pozna horizont pričakovanj vsakega posameznega učenca. Od tistih učiteljev, ki pa preverjajo recepcijsko zmožnost, pa jih 75,5% kljub temu tega ne uporabi za prilagajanje pouka. Od 20,4% učiteljev, ki preverjajo horizont pričakovanj, tudi ti pri načrtovanju pouka potem tega ne upoštevajo za prilagoditve. Kje vidimo vzrok za to? V bistvu pomanjkanje mogoče didaktične senzibilnosti oziroma glede na vzorec, na začetku sem povedala, koliko let delovne dobe že imajo učiteljice, nepoznavanje recepcijske teorije ali pa njenega prenosa v pedagoško prakso, torej kakšen pomen ima sestavljene, kako sta povezana horizont pričakovanj in sestavljene besedilnega pomena. In v tem prvem delu se je v bistvu potem jasno pokazala potreba po izobraževanju in usposabljanju učiteljev. Nadaljevali smo spraševali tudi o tem, kako in koliko med šolskim letom ugotavljajo napredek v razvoju recepcijske zmožnosti. 60,6% učiteljev med šolskim letom ugotavlja napredek, 43,1% pogosto preverja tudi literarno vedno predznanje učencev, od tega jih 61,3% tega preverjanja ne uporabi za načrtno in sistematično razvijanje recepcijske zmožnosti posameznega učenca. V naslednjem sklopu smo spraševali o uporabi aktivnih metod in sicer učitelji slovenščine jih poznajo, a so jih pri pouku pripravljeni uporabljati bolj redko. Pravi vzrok za to je v preveč porabljenem času pri pouku, meni 45,6%. Potem na drugem mestu je vzrok, da gre veliko časa za pripravo takih ur in pa učitelji tudi pravijo, da so zelo obremenjeni z drugim delom, torej da jim za pouk ne ostaja toliko časa, kot bi si želeli. 38%, malo več je pa tudi učitelji, ki menijo, da teh metod ne poznajo dovolj dobro, da bi jih uporabljali. Pravzaprav tako ne jemljajo aktivnih metod kot podporo za diferencijacijo in individualizacijo pouka. V bistvu pa vemo, da je recepcijsko zmožnost mogoče razvijati le z aktivnostjo samo, z večkratnim samostojnim sestavljanjem besedilnega pomena. Povratno informacijo o napredku pri branju književnosti oziroma o recepcijski zmožnosti 60,6% ne dobiva učencev, potem skoraj 80% učencev meni, da se z učiteljem ne pogovarja, kako izboljšati branje, torej kako priti do refleksivnega bralca. 77,4% učiteljev ne vključuje učencev na načrtovanje pouka, kar je mišljeno možnost izbire domačega branja in književnih besedil. Izvajanje načela notranje diferencijacije in individualizacije pri pouku je za 50,4% učiteljev zahtevno,
za 40% učitelja meni, da je to zelo zahtevno delo, za prezahtevno meni, da je 7,7% učiteljev. Tako se večina učiteljev odgovarja, da se ne čutijo dovolj usposobljeni za odkrivanje razlik recepcijskih zmožnosti učencev, skoraj 70%, še več pa v horizontih pričakovanj. In seveda iz tega sledi potem, da si 93,4% učiteljev želi izobraževanje in je usposabljen v tej smeri in skoraj vsi so odgovorili, da bi jim zelo prav prišel oziroma zelo koristil didaktični opomnik pri načrtovanju diferenciranega in individualiziranega pouka književnosti. Po anketi, torej po tem, ko so učitelji sami evalvirali svoj pouk, diferenciran pouk književnosti, smo spremljali pouk in pogledali, kakšna je razlika med anketo in spremljavo. Samo nekaj teh podatkov. V anketi, na primer, 26,6% učiteljev meni, da pogosto diferencira spoznavne postopke, medtem spremljava tega ni pokazala, nismo imeli primera. Potem menijo, da so, tako kot smo rekli, diferencirajo dolžino književnega besedila, žal tega v spremljavi tudi nismo videli. Dobra tretjina diferencira metode, spremljava tudi tega ni pokazala, prav tako ne oblik pouka. Je pa potem po tej prvi spremljavi se potekalo izobraževanje učiteljev in glede na to izobraževanje se je pokazal pri drugi spremljavi pozitiven učinek izobraževanja. Izkazalo pa se je tudi, da so učitelji, ki so sodelovali v klasični skupini izobraževanja, bolje razvili novo kompetenco. In v nadaljevanju je zdaj prikazanih nekaj razlik med skupino, ki se je izobraževala preko spleta in klasična skupina. In sicer, kako so načrtovali pouk, klasična skupina glede na horizonte pričakovanja in njihovo recepcijsko zmožnost, ker so jih preverili tudi z različnimi strategijami, se daje 100%, v e-skupini 66,6%. Za učence, zdaj tudi več učiteljev načrtujejo več diferenciranega pouka, ne samo za učence s posebnimi potrebami ali nadarenimi, ampak tudi za ostale učence, torej še za večjo skupino. Dolžino besedila so sedaj tudi diferencirali v klasični skupini, medtem v e-skupini se tega še niso upali. Pesniška sredstva v klasični skupini skoraj 60%, v e-skupini manj. Spoznavne postopke skoraj 20% v klasični skupini, v e-skupini pa ne. Torej, nastala tudi razlika v globinski diferenciaciji. Največja razlika pa v razumevanju izhodišča diferenciacije, to je horizont pričakovanj in pa recepcijske zmožnosti. Potem smo seveda primerjali tudi priprave in pokazala se je koristnost didaktičnega opomnika, ki smo ga pripravili za učitelje, pokazalo pa se je tudi to, da če učitelji ne osvojijo kompetence, tudi gradivo, ki se ga da, ne koristi. Torej tudi opomnik ni koristil. Za osvajanje novih kompetenc, vemo, da se zdaj ves čas izobražujemo, je torej bistveno kakovostno izobraževanje učiteljev. V naši skupini je verjetno povezano z vzorcem, je se za bolj koristno in učinkovito izkazalo klasično izobraževanje z elementi akcijskega raziskovanja lastne prakse. Izpostavilo pa se je v raziskavi, da je del pouka književnosti zagotovo diferenciran, torej da se trudijo učitelji, da imajo dobro predmetno strokovno znanje, da pa jim primankuje določenih specialno didaktičnih znanj. Na nekaterih področjih pomankanje teoretičnih znanj, v našem primeru recepcijske teorije in pa vede o mladem bralcu, ali pa da ne znajo prenesti znanj v prakso, torej prenos v prakso. Tudi to razumevanje učnega načrta se je pokazalo. Ta teorija v bistvu sem. Za diferenciran oziroma individualiziran pouk književnosti je nujno preverjati horizonte pričakovanj in recepcijske zmožnosti, torej poznati to izhodiščno točko pri vsakem učencu, razlike med učenci. Tega ne preverja sistematično 60-80% učiteljev. Kot ste videli, pa poznajo te zmožnosti, tako je v bistvu pouk bolj prilagojen povprečju na podlagi splošnih predstav. Zahtevnost pouka je književnosti je pravzaprav zaradi tega tudi nižja, kot bi lahko bila, kar se je pokazalo tudi s to uporabo globinske diferenciacije. Pokazalo pa se tudi, da lahko z dodatnim izobraževanjem učitelje za to usposobimo. In če lahko zaključim, torej, zakaj bi naj imel učitelj to kompetenco, prepoznavanje razlik med učenci. In sicer, če pozna razlike, lahko pouk res osredinja na učenca.
upošteva lahko njegov horizont pričakovanja, njegovo recepcijsko zmožnost, lahko načrtuje literarno-recepcijske cilje v njegovem območju bližnjega razvoja oziroma recepcijskega razvoja, s tem upošteva razlike med učenci in obenem daje enake možnosti vsem za napredek, zasleduje lahko zahtevnejše cilje, torej globinsko diferenciacijo, boljšim bralcem, drugačne, zahtevnejše naloge. Posledica tega je potem seveda delamo na dvigu zahtevnosti pouka in pa na kulturi visokih pričakovanj. Hvala lepa. To je daljša problematika, ne? Ja, to je bila zelo kompleksna. Ja, kompleksna. Tu je bila na kratko predstavljena. Upajmo, da bomo imeli priložnost na kakšnem seminarju to tudi preizkusiti, bi rekel, izkušensko, ne? Pač nekatere stvari tudi videti na drugačen način. Dobro, zanimiva istočnica, ne? In bi nadaljevali kar še z osnovno šolo, s kolegico Mojco Honzak, prosim. Lepo pozdravljeni. Trije od mojih kolegov tule se bodo držali samo žal književnosti, diferenciacija, tudi drugi del zajema, vemo tudi na umetnostno besedilo. In za svoje izhodišče bi rekla dve dejstvi, s katerimi sem začela tudi svoj izroček. Ne glede na to, karkoli si mislimo o diferenciaciji ali kakor se z njo strinjamo ali ne, dejstvo je, da vsaj nekaterim učencem koristi. Drugo dejstvo je, da trenutno še, žal, daje kruh kar nekaj našim kolegom. Vprašanje pa je, koliko časa še. V svojem prispevku sem predstavila, kako je bilo z diferenciacijo, zato tudi naslov poti in stran poti osnovnošolske diferenciacije v, bi rekla, mestni in večji šoli. Vemo, da se pravzaprav skoraj da vsaka šola srečuje z diferenciacijo na svoj način. Ne bom govorila o notranji, ker se mi zdi, da je to stvar, ki bi jo vsak učitelj itak moral upoštevati, ampak o tisti zunanji, na katero ne vplivajo samo tisti stalni šolski trikotnik učitelji, učenci in starši, ampak žal, ko sem potem poskušala, sploh ni več niti trikotnik, niti kvadrat, niti peterokotnik, ampak verjetno kar šest elementov. In sicer najprej bi rekla zakonodaja, pa ne zakonodajo, politika. Vplivajo na to lahko potem učitelji, vplivajo starši, vedno več, vplivajo vodstva šol, vplivajo tudi mediji oziroma celotna javnost in pravzaprav še najmanj tisti, zaradi katerih diferenciacija sploh je, torej učenci. Kaj njih vprašamo oziroma na kaj lahko oni vplivajo, je druga zadeva. Kako se bo to izkazalo, ko bomo na višjo stopno dobili po veljavnih normativih 28 učencev, je pa spet zadeva, ki je verjetno stvar prihodnosti. Vemo, da smo se sprva, saj jaz bi rekla s prakse, jaz sem učim že več kot 30 let, diferenciacija razveselila z tega stališča, da mi vendarle ne bo treba vseh otrok učiti vse. Najprej mi je prišlo na misel E-struktura, pa tisti učenci, ki nikoli niso razumeli. Še preden je prišel v veljavo nov učni načrt, pa se je že pojavilo pomisleki, ki so se pojavili. Prva jih je glasno izrekla dr. Leopoldina Plut-Pregl, ki je rekla, da se ji zdi diferenciacija pri materinščini katastrofa. In sicer iz večjih stališč. Slabši, bi rekla, slabši govorci, slabši bralci, naj bi na ta način ne bili deležni boljših vzorov. Ja, boljši bodo še bolj polni sami sebe in ne bodo vedno manj strpni. Srednji se bo nekje porazgubili. Takrat se je to njeno mnenje popolnoma zgubilo in ni pač večkrat ni bilo javno zapisano, glede na to, da je bila diferenciacija že takrat uvedena. In sicer na prvi način, torej tisto, kar smo rekli, nivojski pouk ali homogeni oddelki.
da pravzaprav niti naša, bi rekla, ministrstvo ali pa naša politika in oblast ali kakorkoli ne ve, kaj je s to diferenciacijo, na kakšen način. Vemo sami, ker prav na vsakih nekaj let dobivamo nove direktive, na kakšen način naj bi jo oblikovali. Do zadnjega, ki bom rekla, je najbolj zastrašujoč, zadnja navodila v tem šolskem letu ministrstva za šolstvo so, da če šola ni sposobna strokovno zasesti delovnih mest za diferenciacijo, naj jo pač enostavno ukinja. To je, bi rekla, prišlo na šole čisto potihem, mediji tega še niso zagrebili, ampak to je na nek način že ukinjanje diferenciacije. Kako se je v homogenih oddelkih išlo v realnosti, saj za te večje šole ljubljanskega ali pa ob mestnega jedra, bi rekla, v Ljubljani je 43 osnovnih šol, bi rekla tako, da so pravzaprav tisti trikotnik, starši, učitelj in, bi rekla, učenec, nismo odločali, kdo bo v kateri ravni, ampak so imeli vodilno vlogo ali pa tisto odločujočo vlogo starši. Če so se starši odločili, da je njihov otrok sposoben za tretjo raven, je pač sposoben za tretjo raven, bi rekla nekaj podobnega, kot je zdaj v tem zadnjih letih se že skoraj da 80% ljubljanskih osnovnošolcev vpisuje v gimnazije, ne glede na rezultate. Temu primerno je bilo tudi delo v razredu spremenjeno v čakanje nekaterih ali pa prilagajanje in drugačne vrste diferenciacije, kot si je to zamislil zakonodajalec. Obenem se nam je dogajalo tudi to, da ni bilo zdrave konkurence v tem smislu, ne egoizma, tega je še preveč, ampak v tem smislu, da se jim je zdelo, da so že s tem, da so v tretji ravni enostavno že dovolj pametni in da že dovolj vedo in niso tako napredovali, kot bi rekla, v klasičnem oddelku. V srednji ravni se nam je dogajalo dvoje. Ali smo imeli učence, ki so bili sicer zelo bistri, ampak še bolj leni, in obratno, da smo imeli sicer pridne učence, ki smo jim pa odrezali možgane, ker so bili v tretji ravni, in enostavno niso znali napredovati. Torej se je izkazalo to, kar je dr. Leopoldina tudi prej rekla, da ne bodo imeli boljših vzorcev. V prvo raven smo s časoma, še s tem povečanjem števila otrok s posebnimi potrebami, pravzaprav na koncu dobili otroke, ki so bili disciplinski problemi, ali saj na našem območju eno množico otrok, katerih jezik, materni jezik ni slovenščina. Napredovanja praktično ni bilo. Da se to izšlo ali ni šlo ali kakorkoli, vemo, da leta 2006-2007 je ministrstvo nam dalo nove možnosti. Ali imamo heterogene učne skupine, ali imamo hkratno poučevanje dveh učiteljev v oddelku, ali imamo homogene učne skupine kot pač prej, ali tisto, kar je pravzaprav najhitreje pograbilo vodstvo šol, kombinacija vseh teh oblik diferenciacij. Vem, da je veliko učiteljev slovenščine bilo najbolj navdušenih nad heterogenimi učnimi skupinami, saj so na ta način dobili v razred manj otrok. Jasno, delo s 15-imi je bistveno lažje kot delo s 25-imi ali celo z 28-imi. Vprašanje je, če je to najboljše za učence. In učenci so tisti, zaradi katerih smo mi pravzaprav v razredu. To je bil stalni spopad tudi pri meni v zbornici, ker me kolegice slovenistke enostavno so prepričevale, da je tako najbolj pametno. V nekaterih šolah so celo žrebali, kdo bo v kateri skupini. Če je to zdaj prilagoditev učencem, še več je možnih neumnosti nastalo. Namreč, da so spet starši odločali, zdaj pa drugače. Aha, ta učiteljica je dala mojemu otroku slabšo oceno, jaz ne želim, da je moj otrok pri njeni skupini, jaz hočem, da je pri tisti učiteljici. In obratno, kdo je zdaj odločil, kje kdo bo? Ravnatelj je imel najraje tiste, ki smo delali najmanj problemov, jaz nisem bila zraven, seveda. Zato, ker
je potem nekako razporedil. Vodstvo, in to se je dogajalo kar na nekaj šolah, je najbolj ustrezal tisti način, da naj bi poučevala tako ali kombinacijo ali pa dva učitelja v razredu. In sicer zakaj? Če sem šla jaz na bolniško, me je nadomestila moja učiteljica za diferenciacijo. Ker itak moja diferenciacija in seveda tega nadomeščanja ni potrebno plačati. Če je manjkala kakšna učiteljica pri homogenih oddelkih, se je vse zavleklo, je bilo enostavno imel pouk potem razred po razred in seveda na račun pouka. Če smo že slovnično delali različno, smo takrat, mi rekla, polnile praznine ali pa so polnile, če sem manjkala jaz, s književnostjo. Kar je spet na račun kvalitete pouka, vprašanje kako in kaj. Heterogene skupine so pomenile še nekaj drugega. Učenci so bistri, kaj pa drugega. Pri nas je šlo to tako daleč, da smo morali čisto točno se zapisovati, naprimer pri domačem branju, kdo je katero domače branje oddal. Ker so ga dali meni, če 14 dni so ga pa sošolci oddali moje kolegice. Če zdaj poučuje več učiteljev, ker jih imate razdeljene v heterogene skupine otroke, kdo pripravlja test? Pa pripravljanje še ni problem. Kdo ga pa popravlja? Tri učiteljice za isti razred. Potem bodo otroci storili točno to, kar jih želimo verjetno odvaditi. Torej, kontrolirali bodo naš način popravljanja, ne pa kaj so imeli napačno, oziroma česa še ne znajo, oziroma kaj bi lahko naredili, da bi bilo stanje boljše. Samo ali je pol točke zraven ali je ni, sami vsi vemo, da smo pravzaprav pri ocenjevanju najbolj objektivni šele takrat, ko spremljamo tudi napredek posameznega otroka, kar je konec koncev tudi cilj diferenciacije. Sami veste, kakšen primankljaj tega je pri zunanjih preverjanjih. Ker pač popravljamo samo po točkah. Kratno poučevanje je zelo fina zadeva, poznajo ga naše kolegice v prvih razredih. V Ljubljani moram reči, da se lahko zahvaljujemo, da imamo ta nadstandard, da imamo dve učiteljici celoten pouk, ne samo toliko kot ministrstvo plačuje, ampak veliko učiteljev ne mara dodatnega učitelja v razredu. Koga zdaj poslati iz razreda, da bo diferenciacija enakomerna? Tule spremljamo, kaj je z učenjem in poučevanjem, ampak kdo pa spremlja, koliko učencev je deležnih tega nadstandarda, da so sploh udeleženci diferenciacije. A so to večinoma učenci, ki imajo več težav? A so to nadarjeni učenci? Ali so to učenci tako imenovane druge ravni? Konec koncev bi morali biti tega deležni vsi enakopravno. Nekateri starši seveda se v to vmešavajo in zahtevajo za svojega otroka, da je toliko krat pri diferenciaciji, kot je naprimer njegov sošolec. Kam zdaj, bi rekla, s tem in kdo prevlada, ali je to zdaj učitelj, ki je dovolj močan, ali je to učenec, ki se zaveda, kaj mu bolj koristi, ali so to starši, ki zahtevajo, da se posvetimo ravno njihovemu otroku, ali prevlada vodstvo s tem, da enostavno najbolj zadovoljno z načinom, ki je najcenejši, enostavno tako, ali s tem, da ne vznemirjamo ne javnosti, ne medijev, ne staršev, ali politika spet z novim, bi rekla, načinom sprememb diferenciacije, se ne upam napovedovati. Vseeno pa bi rekla, da bi ta diferenciacija že ob uvajanju ali pa sedaj potrebovala neko osmislitev iz večjih zornih kotov, ne samo iz stroke, tudi iz same, bi rekla, organizacije na posamezni šoli. Ker če o diferenciaciji odloča nekdo na ministrstvu, ki je nazadnje hodil na osnovno šolo takrat, ko je bil sam učenec, ali pa takrat, ko je imel tam svoje učence, se bo zgodilo tako kot letos, ko so
ugotovili, da je kratica za slovenščino v osnovni šoli SLJ in ne SLO, potem bo tudi pri diferenciaciji lahko karkoli še kaj odpadlo. In če se jim ne zdi problematično, da imamo 28 otrok v razredu, bomo diferenciacijo mi vedno bolj potrebovali na to, kam naš, bi rekla, zakonodaja ali pa razmere silijo. Vprašanje pa je, če jo bomo sploh lahko še izrabili na tak način. In še enkrat bi rekla, dejstvo je, da diferenciacija nekaterim koristi, da smo pa učitelji najprej odgovorni verjetno za to, da jo vsem učencem nudimo enakopravno, ne samo nekaterim, ali pa tistim, na primer, ki se jih trenutno želim znebiti, ker mi delajo največjo težavo v razredu, zato da z ostalimi lažje delam. Kar je pa seveda stvar trenutnega dneva v šoli ali pa stalnega dogovarjanja s kolegi. Še to bi rekla, samo tole v koncu, na naši šoli so tri oddelki posameznega razreda, kar pomeni 4-5 skupin. Pač odvisno od učencev, od števila učencev. 5 različnih skupin, kar tudi pomeni, da toliko slovenistov ni. Koga potem, kdo je tisti peti bil? Na prvi šoli, kjer so z diferenciacijo začeli, bil to knjižničar. Pa smo potem spet pri tem, kdo sprejema tretjo raven, kdo vzame prvo raven, oziroma kako so učitelji posamezni razporejeni. Daleč sem od tistega prej, ko smo dejansko govorili o stroki, ampak to bi rekla, da je več kot zdaj že skoraj 15-letna izkušnja z diferenciacijo v eni čisto običajni šoli. Hvala. Hvala lepa. No, kolegica je prikazala, kako pravzaprav neke neugodne kurikularne okoliščine, kamor sodi čedalje več poklicanih in nepoklicanih dejavnikov, dejansko lahko do konca izmaličijo neka v začetku pozitivno mišljena prizadevanja vsakršnjega uvajanja novosti. Ne. In to se pač v šolskem prostoru kar precejkrat dogaja in vidimo, da na koncu vse skupaj se izneveri tistemu, kar naj bi bili pravzaprav ti pozitivni in osmišljeni cilji nekega šolskega dela. Ne, da se čisto druge reči izkažejo. Vendar to niso nezanemarljive okoliščine, take pač so. Ne? In to je res stvar zakonodajalca, šolske politike in takih organov, da to temeljito prej premisli. In da gre v vsako, recimo, spremembo cum grano salis, s temeljito podporo, širokim premislekom, da posluša drugo stran in tako naprej. To se žal ne dogaja. Neka skupina, ki je pač nekje homogena in na oblasti se v nekaj zaleti in potem usili to sistemu, ki pa je preobčutljiv, da bi to prebavil. Ne. Tako da se to žal je v marsičem izmaličilo. Ne. Tako, torej toliko. Hvala lepa. Zdaj pa drugačno izkušnjo na drugi ravni. Še kolega Meglič, prosim. Torej, dober dan. Mogoče je moje stališče glede diferenciacije v srednji šoli, v gimnaziji nekoliko drugačno zaradi prav posebne izkušnje. Mi imamo dejansko srečo, da delamo s tako sposobnimi dijaki, da so stvari nekoliko drugačne in odpadajo nekatere težave, s katerimi bi se sicer verjetno soočali na drugih šolah, tudi po osnovni šoli. Naša šola je namreč pred 4 leti začela s projektom, ki je poimenovan PRO, to pomeni projektno raziskovalni oddelek. Vanj so se vpisali dijaki, ki so potem opravili intervju s gospodom ravnateljem in izbrani, samo izbrani so prišli v ta oddelek.
kot poveže ime, je ta oddelek poseben v tem, da njegovo delo temelji na projektih, na raziskovalnih nalogah, ki so različnega značaja, lahko znotraj razreda, znotraj, torej na šolski, državni, meddržavni ravni. Kje se tukaj najde slovenščina v proju, ravno v nivojskem pouku? V drugem letniku namreč otroci začnejo z nivojskim poukom, razdelijo se na dve ravni, osnovna in višja raven, in potem pouk poteka ločeno v dveh skupinah, v drugem, tretjem in četrtem letniku. Opisali smo dve generaciji, zdaj imamo četrti in tretji letnik, ki ima pouk organiziran na ta način in žal se zaenkrat projekt izteka. Na splošno, kateri so cilji uvedbe nivojskega pouka, mogoče bi tukaj opozoril samo na tale zadnji sedmi cilj, da namreč z njim poskušamo izboljšati maturitetne rezultate pri našem predmetu. Jaz sem dolgo leta poučeval na osnovni šoli in dokaj dobro lahko rečem, poznam problematiko diferenciacije nivojskega pouka in moram reči, da se mi zdi, da pa je nivojski pouk za gimnazijo vendarle nek dober izziv, neka priložnost. Nikakor ne, da bi slovenščino diferencirali po nivojih, da bi moral nekdo upravljati maturo ali pa nasploh, da bi moral biti pri pouku slovenščine na dveh različnih nivojih na ravni vsebin. Ne. Jaz mislim, da je bistvo samo v tem, da sicer dosegamo iste cilje, da podajamo enako vsebino, ampak da pri tem uporabimo različne poti. In jaz vidim smisel diferenciacije ravno v tem, kako z različnimi možnostmi priti do enakih ciljev. Srečo imam tudi v tem, da poučujem višjenivojsko skupino, kjer je letos samo 11 vpisanih dijakov, 11 pa zato, ker se jih je 5 prepisalo v mednarodni oddelek v drugem letniku, se pravi, prej je bilo 16, potem jih je pa 5 najboljših šlo v mednarodno maturo, tam pa verjetno poznate, to je ves pouk v angleščini in razen seveda slovenščine. No in ta vaša reakcija mi je seveda logična. Jasno je, da je z 11 ljudmi delati veliko lažje kot pa z 32, kot jih imam sicer v drugih oddelkih. Ampak, v čem je sedaj diferenciacija? V čem so tiste poti, ki omogočajo, da vendarle dijaki nekaj več potegnejo od slovenščine? Najprej naj povem, da se v to skupino, namreč v višjo raven, niso vpisali tisti, ki imajo samo 5 ali pa ki so najbolj sposobni, ampak je podobno kot pri osnovni šoli, prav tako to stvar njihove izbire. Sem so se vpisali dijaki, ki imajo nekakšno afiniteto do slovenščine, ki radi berejo, imam srečo, da je praktično cela skupina knjigožerov, izrednih bralcev, ki bi se ves čas pogovarjali samo o književnosti, tako da tiste ure z jezikom moramo vendarle predelati po njihovem kot nujno zlo. No, ti učenci, ti dijaki so različnih sposobnosti, kljub temu, da so dobri bralci, imajo različne ocene, daleč od tega, da bi vsi imeli 5. In ravno tako ne pomeni, da tisti, ki so v osnovnem nivoju, nimajo denimo odlične ocene. Tudi taki so med njimi. In zdi se mi, da je to vrstna oblika pouka tudi v gimnaziji lahko priložnost, da postavimo dober most v osnovno šolo, kaj ti otroci so vajeni diferenciacije, imajo različno predznanje, splošno intelektualno sposobnost, različno so motivirani in prav tako jih pritegnejo različni učni tipi. Prednosti, slabosti. Jaz raje govorim o prednostih, zato ker dejansko pri delu s svojimi dijaki uživam, ker lahko o vsakem delu debatiramo, ker praktično vsako delo preberejo, ker imamo možnost, da pridemo do nekih ugotovitev, do nekih ciljev na zelo različne načine. Naprimer, tako da učenci dobijo dodatne naloge, dodatne vsebine, ki niso sicer naš cilj, ampak razširjajo neko znanje, razširjajo neko
neko vsebino, neke cilje, ki smo jih pridobili pri temeljnem pouku, bom potem pokazal na praktičnih primerih, potem, da izvajamo različne projektne naloge, da veliko več delamo z IKT-jem, da je veliko več skupinskega dela, dela v dvojicah in pa debate. Nekaj primerov. Če sem denimo v ostalih razredih učence prisilil k temu, da so upravili govorni nastop, ki je ena od zahtev učnega načrta, je bil to klasični nastop, kjer so predstavili avtorje, obdobje, notranjo zunanjo zgradbo določenega dela, mnenje, kar je bilo še potrebno, vse seveda podprto s tehničnimi mediji. Višja raven se tega loti drugače, tako da je vsebina poglobljena, razširjena in tule je en primer nastopa, ki je opravila ena deklica, Črtomir med poganstvom in katolicizmom. Ona je šla korak naprej, ne samo, da je analizirala krst pri Savici, pač pa je brala tudi Dominika Smoleta, njegov krst in tam ugotavljala, kakšen je bil sedaj osebnostni razvoj glavnega junaka, ki je bil v nekem delu, torej pri Prešernu še poženščen nihilist, kakor ga je označil nek literarni teoretik, tukaj pa postaja praktično že verski fanatik, gre v neko drugo skrajnost. In tale govorni nastop ne pomeni, da je dijakinja predstavila motive, teme, snov, idejo, ampak da je pomočjo primerjalne metode razčlenila razvoj Črtomirjeve osebnosti. Drugi primer za jezik, da nimo namesto neke klasične obravnave tematskega sklopa, naprimer raziskovalni pogovori tukaj izbran, so dijaki morali sami poiskati primerne besedilne vrste, jih analizirati in potem sestavljati vprašanja oziroma naloge, nekaj osebinskega tipa, nekaj, potem še smo nadgradili z področja glasoslovja, oblikoslovja, besedotvorja, skratka z vseh jezikovnih ravnin. Na koncu so tudi določali kriterije za vrednotenje, si naloge izmenjali, jih eden drugemu reševali, tretji je pa potem nalogo ovrednotil, ocenil in četrti korak je bila pa naloga ponovno izročena avtorju in ta je napravil nekakšno končno analizo v obliki nekega kritičnega prijatelja. Še en primer na mesto obravnave, klasične obravnave dogodek v mestu Gogi, so otroci dobili nalogo esejskega tipa, to je bil naslov montažna scena gogovskih travm in tu so na podlagi vodenih vprašanj ugotavljali, kakšna je zunanja zgradba besedila, kakšna je notranja zgradba, kateri so osrednji problemi dela, se morali opredeliti do knjiženih oseb, skratka, čim bolj spostaviti dialoškost s tem besedilom, ne da bi bil učitelj pri tem v spredju poučevanja, v spredju učnega procesa. In še za konec, čisto en klasičen primer debate. Namesto, da bi obravnavali življenje in delo Ivana Cankarja, smo imeli debatno uro, zakaj je že Bog, z veliko ali z malo, lahko je Cankar ali pa ne, ustvaril dolino Šentflorjansko. In izhodišče tu ni bila samo Cankarjeva drama, pohujšanje, marveč tudi Cankarjeva splošna kritična drža do slovenske malomeščanskosti, kar je seveda dokaj lahko prenesti in aktualizirati in mimo grede še povezati s kakšnim kraljem na Betajnovi ali pa še bolj s komedijo za narodov Blagor. Lansko leto, kde so bile volitve lani, je bilo to zelo aktualno, ne, in se je to dalo zelo lepo povezati. Še nekaj drugih primerov, kar se je ustvarilo s to skupino pri nivojskem pouku. Pri testih imajo vedno možnost dobiti dodatne točke, torej tiste, ki jim omogočajo, da presežajo 100%. Potem vsi so se morali obvezno udeležiti tekmovanja o znanju slovenščine za Cankarjevo priznanje. Izdali smo pesniški almanah, pripravili gledališko predstavo, sodelujejo pa tudi pri kulturnih proslavah in 5 učencev, dijakov je delalo ali dela raziskovalne naloge z področja slovenščine. To pa je naslovnica pesniške zbirke, ki so izdali torej naši dijaki. Tako.
priprave. Ja, po en izmed pesmi. Ja, ja. Hvala. Hvala lepa. Kino, pohvalno, res dobro. Jaz vidim tu bistveno razliko med dvema pristopoma, med bolj frontalnim, a ne, in bolj skupinskim, individualno orientiranim. A ne. Pravzaprav bi jaz rekla, da bi si želeli takega pouka čim več za vse dijake, ne, da bi se pač prehajalo med, od ene oblike k tem drugim, ki bolj motivirajo za samostojno delovanje. Mene samo še zanima, ali imajo ti dijaki tudi več ur slovenščine? Ne, enako je. No. Ampak je bistvena razlika z 11 ali 30-imi. Absolutno, absolutno. Da si ravno obstaja še nekaj, kot je notranja diferenciacija, fleksibilna, to se pravi delitev v skupine glede na nalogo, ki je pred njimi, a ne, in glede res ugotovitve, bi rekli, interesov, obzori, pričakovanj in tako naprej. In to se lahko fleksibilno deli in dosega iste cilje pri precejšnjem številu ur. Ne, tudi to je ena od možnosti. Dobro. Hvala za enkrat kolegu, še kolega Zoran. Hvala za besedo. Torej, to, kar sem slišal od dveh kolegic z osnovne šole, oziroma ene z zavoda, druge z osnovne šole iz Ljubljane in kolega z druge gimnazije v Mariboru, je bilo tudi zame pravzaprav zelo poučno. In se bom pravzaprav skušal navezati na nekatere ugotovitve svojih predhodnikov, pri čem mislim, da je pravilno, da sem tudi rahlo polemičen, pa naj bo to razumljeno kot spodbuda za debato, za katero nam bo vendarle ostalo, kar je popolnoma pravilno, nekaj časa. In sicer najbolj mi je ostalo v ušesih to, kar je rekla glede na rezultate iskave kolegica Kerndl, da učitelji s različnimi razlogi, ki jih seveda tudi jasno povedo oziroma napišejo, ne uporabljajo večinsko aktivnih metod dela, ki jih seveda vsi dobro poznamo. Zdaj jaz se strinjam, da je temu res tako v osnovni šoli, domneva, ne vem, če je bila opravljena kakšna raziskava na ravni srednje šole, da je pa temu tako tudi v srednji šoli. In zakaj je temu tako? Jaz sem čedalje bolj prepričan, da je pravzaprav ključni dejavnik kakovostnega pouka v šoli ne toliko število otrok. Je pomembno, se strinjam. Gotovo je razlika med 11 in 34 dijaki, ampak moja izkušnja, da je lahko tudi majhen razred, ki ni motiviran, zelo problematičen in obratno, velik razred, ki je motiviran, nikakor ni problematičen. Če sem konkreten, zdaj učim četrti letnik ekonomski tehnik, ki ne ve, zakaj so bolj motivirani in delamo izjemno dobro. Jih je zdaj od drugega letnika, ker jih je bilo 34, jih je zdaj 29. Združili so dva razreda, veste, to dogaja, in jih je bilo 34. Potem učim drugi letnik ekonomske, zdaj tretji letnik ekonomske gimnazije, ker jih je samo 20. Pa se dela dosti slabše, ker so slabo motivirani, vsi ti, ki poznate ta program, dobro veste, da je to temu znako, ker prihajajo na ekonomsko gimnazijo predvsem zato, ker na tem programu ni fizike. Kar je absurd, ampak to je dejstvo. Se pravi, ne vključujejo se na nek program zato, ker nekaj je, ampak zato, ker nečesa ni. Pomeni, da je nekaj globoko narobe. No in da je to resničen problem, se pravi motivacija, govorim, da je to problem v Sloveniji. Vsem nam je jasno, da to nikakor ni problem na šolah v Afriki, ker je otrok
kjer je 6 otrok v družini srečen, ker samo 2 prideta v šolski sistem, če lahko pride v šolo ali na Kitajskem. Problem je pa seveda motivacija v Evropi, v Združenih državah Amerike in še ponekod drugod. No in kaj se mi je pravzaprav potrdilo na seminarju za gimnazijske učitelje letos, ko me je povabila kolegica Mojca Poznanovič, mimo grede upažam, kar mislim, da ni dobro, pa ne zato, ker se je zdojilo meni, da včasih Zavod za šolstvo prevečda na title in na univerzitetno raven, dokler nisem imel naziva doktor, kar pa sem se enkrat odločil, mi je to uspelo v poznih letih in da učim na univerzi, za Zavod za šolstvo nisem bil spremljiv ali zanimiv, no ampak potem mi je pa to vendarle uspelo, ampak to je bila zame dragocena povratna informacija, kajti v razpravi se je pokazalo, da marsikateri gimnazijski učitelj, bili so tako splošnih kot z strokovnih gimnazij, ugotavlja, da so dijaki slabo motivirani in da se mu pogosto zgodi, da jih je težko umiriti, da je nemir v razredu bodisi pri aktivnem delu, ne, ki ga je zelo lepo prikazal kolega z druge gimnazije na višji ravni, ali je to recimo dialog, pogovor ali mogoče ena učinkovita razlaga, umirijo se pa šele, ko začne učitelj narekovati. Kar se tudi meni vsake toliko časa zgodi, kar je seveda za moje pojme kot učitelja čista katastrofa, ker bi lahko seveda dal na mesto sebe posnetek, pa bi bila zadeva na koncu enaka. Torej, prehajam počasi k problemu nivojskega pouka, še vedno v povezavi z motivacijo in mislim, da ključno, kar lahko reši problem motivacije, ki obstaja, ki je evidenten, v tem trenutku seveda ni problem nivojskega pouka, ki je pomemben, ni pa ključen, ključni sta 2 stvari. Prvič, absolutno previsok vpis Slovencev v gimnazije in v terciarno izobraževanje. Za 10% presegamo povprečje Evropske unije in se približujemo Grčiji. Posledice, da doktori znanosti mladi ne dobijo izobrazbe in da odhajajo tujine. To je dejstvo, ki ga počasi sprejema tudi univerza in politika. Ga bo pa prisiljena sprejeti. Drugič, matura kot zaključni in nadaljevalni izpit. Veste, da je to neka naša posebnost. Mislim, da nimajo vsi tega sistema. Ne bomo o tem na široko govoril, ampak tudi to mislim, da je povedano s povedom motivacije. No, zdaj pa prehajam na to, ta problem višje ravni pri slovenščini. Kot veste, že od uvedbe mature, se pravi leta 2014 bomo imeli 20. leto, odkar smo jo uvedli, imamo slovenščino ovrednoteno z 8 točkami. Ne? Se pravi, dijaki, ki upravljajo splošno maturo, dobijo lahko od negativne ocene oziroma od 2 do 8 točk. In nekateri trdijo, da je to isto kot višja raven. Jaz trdim, da to ni višja raven pouka slovenščine, kajti je ovrednoteno z 8 točkami. In mislim, da je dobro, da je ovrednoteno z 8 točkami. Ne zato, ker je materinščina, ampak ker je to učni jezik. Nikakor se pa ne strinjam s trditvijo, da je to tudi višja raven. Kaj tisti hip, ko imate vi v nek program zajeto celotno populacijo, to ne more biti višja raven. Se pravi, v resnici je pa to tako glede na število ur, ne, se pravi 4 plus 1 ura recimo za maturo, pravzaprav to osnovna raven. Zdaj pa, zakaj se mi zdi, da to ni dobro? Pustimo zdaj problem točkovanja pri strani. Ampak gre za 2 ključni razliki, oziroma za 2 ključni razliki glede na druga dva obvezna predmeta, ki sta v gimnazijah, to sta pa seveda matematika in tuji jezik. Ne? Kajti ta 2 predmeta pa že 20 let imata, oziroma 19 let imata višjo raven. Kaj to za njih pomeni? Pri točkah, kot veste, so stvari izenačene, ampak gre za to, da imajo večje število ur. Se pravi, da imajo v višjih razredih dodatno število ur, ki jih mi slavisti žal nimamo. Kar pomeni dvoje za nas slabo, se pravi, več bi imeli delovnih mest, ne seveda, kot slavisti, in seveda lažje bi delali, več bi lahko naučili. Drugič pa seveda si na nek način, tako matematiki,
kot učitelji tujih jezikov vzgajajo svojo stroko. Ne? Se pravi, tisti, ne, jaz domnevam od kolegov, od dijakov kolega Megliča, bo marsikdo šel študirati slovenistiko, zato ker je seveda z njo zaživel na višji ravni. In jaz ta poskus seveda absolutno pozdravljam. Ne? Nisem, letos se le sem slišal, da se nekaj dogaja, ne? Mi je bilo pa jasno, kako to poteka. No, tudi mi, ne, skratka, mislim, da bi bilo to zelo, zelo dobro, ne vem, če bo kdaj uvedeno, zdaj pa konkretiziram, kako je pa s tem na naši šoli, tudi mi bi lahko počeli nekaj podobnega, ker smo pred 4 leti se vključili v projekt prenova gimnazije. To je podprto z Evropskim socialnim skladom, skratka so neka finančna sredstva in kaj se je zgodilo? Jaz, kot sem rekel, Srednja ekonomska in trgovska šola v Novi Gorici, sem pripravil podobno zasnovo, kot jo uresničuje na drugi državni gimnaziji v Mariboru, vendar, ker bi to težko izvedli samo na naši šoli, ne, ker imamo samo ekonomsko gimnazijo, pa še to malo razdelil, da bi to povezali na ravni Nove Gorice. Ne vem, če bi to uspelo. Zasnova je bila taka, da bi imeli višjo raven na ravni Nove Gorice, prostovoljna seveda, s tem, da bi bilo to tudi večje število ur, česar oni nimajo. Ne? Ker seveda finančna sredstva so to omogočala. Kaj se je zgodilo? Celo po telefonskem razgovoru z doktorjem Brandotom Slivarjem, ki je bil takrat na zavodu, se spet vrača, je bilo rečeno, da mi tega ne moremo imeti, ker del naše stroke, to je bil argument, ne sprejema slovenščine na 2 ravneh. Kar pomeni, da so zapisali, da ima naša šola lahko samo poglabljanje slovenščine, ne pa 2 ravni pouka slovenščine, tako da s tistim mojim projektom potem ni bilo nič, se je pa zgodilo tole, ker imamo seveda denarna sredstva, da imam jaz zdaj v 4. letniku ekonomske gimnazije, že 3. leto, prvi, tretji in 4. letnik, dodatno uro, kar pomeni, da imam slovenščine, sem imel po 5 ur, letos imam 6 ur. Kar je seveda, mislim, da sem praktično edini primer v Sloveniji, kar je čisti luksus, dejansko pa to čisto nič ne pomeni in tudi moji dijaki s tem ne bodo čisto nič na dobičku, ker niso motivirani. In jaz sem hotel celo lani izpeljati, da bi del dijakov bolj motiviranih bil višja raven, pa enostavno so nehali hoditi, tako da smo naredili v vseh 3 letih 2 enakovredni skupini, ne, kar pomeni 1 uro ena skupina, 1 drugo skupina, isti način dela, jih je sicer manj v razredu, pa sploh ni nujno, da so bolj disciplinirani, kot če so vsi, skratka, denar gre seveda, kot rečemo po domače franže, ampak šola je dobila pač nekaj denarja, pa jaz pač učim in to je to. Skratka, poskus, ki dejansko nima nobene znanstvene teže. Zdaj pa ja, v bistvu sem že praktično skoraj končal, ne? Ker ste me izvolili lani za, se še ponovno zahvaljujem za državnega svetnika, ne? In ne prijemam samo tistega nadomestila, ki je priznan kar visoko, ampak včasih tudi kaj naredim. Skratka, še v sredo sem bil na seji odbora državnega zbora kot predstavnik, kot predsednik Komisije za vzgojo in izobraževanje, kjer sem aktivno sodeloval in je trajala 3 ure, verjamite, da ni seveda enostavno, ampak kaj sem spoznal? V bistvu je to odbor, ki ga vodi poslanec Jožef Kultičnik iz Pozitivne Slovenije, ki se ukvarja z nami. Ne? Oni pač v bistvu sugerirajo državnemu zboru sprejemanje zakonov z našega področja. Bili so predstavniki ministrstva za izobraževanje, ne sicer gospod minister Pikalo, ampak dva državna sekretarja in pomočniki. In jaz potem v debati sem ugotovil naslednje. Da praktično sem bil skoraj edini človek, ki je v tem komisiju trenutno učitelj na srednji šoli. Kaj pa zdaj to pomeni? Jaz seveda in tudi uživam v tem, ne, ker je to javno snemalo, povem kakšno stvar iz prakse, ampak tragika je v tem, da odločajo nas, namrežejo kruh, odločajo o zakonih ljudje, ki v bistvu, govorim torej, da se razumemo, ne o zavodu za šolstvo, ne, ker včasih je celo med ministrstvom za izobraževanje in zavodom za šolstvo kratek stik, pač pa o gospodih poslancih, priznam, da so tudi izjeme, recimo kolegica Potrata, ki se včasih učila in tako naprej, ampak večina pa ne, in tudi vodilni predstavniki ministrstva za izobraževanje, ljudje, ki ne poznajo stanja, še zlasti v srednjem šolstvu, in v bistvu za to, kar sprejemajo, niso kompetentni. Veste, kako se pa sprejema?
nekaj se predlaga, pogleda se poslanci koalicije, mnenje ministrstva za izobraževanje, se sporazumejo in se sprejme. Kar pomeni, se pravi, zdaj pa končam, da dokler bo tak sistem, dokler bo tudi naš volilni sistem omogočal, da odločajo o nas ljudje, ki za to niso kompetentni, nikakor ne bo spremembna volja. Hvala. Hvala lepa. In to velja tako za diferenciacijo, kot za temeljne ravni in za vse druge zadeve najbrž tudi v državi. Tako. No, mi smo zdaj s prispevki končali mogoče kot zanimivost. Povem še jaz, poročam o tem, kar sem prebrala v zadnji številki šolskih razgledov, ko je gospa Bajarica Marentič Požarnik povzela rezultate neke avstralske raziskave, naslov je, kaj res deluje in kaj učinkuje na pouk, na kakovost pouka. No, več stvari tukaj tam ugotavljajo in prva je recimo ta, da razvrščanje učencev v homogene skupine oziroma nivojski pouk nima nobene visoke veljave oziroma ima zelo nizko veljavo pri učinkih na pouk oziroma pri učnih rezultatih učencev. Da pri nas torej smo posvečali temu čisto preveč energije in preveč debat in da še zdaj naši učitelji kar v četrtini primerov menijo, da to ima učinke, medtem ko se je s temi kvalifikacijami izkazalo, da ne. Usporedno sem brala še neko angleško raziskavo Jacka Cassidyja, ki ugotavlja podobno. Torej, diferenciacija, ki je zakoličena v začetku leta in so skupine pač formirane, nima posebnega učinka na učne rezultate. On pravi temu dosti učinkovitejša je fleksibilna diferenciacija, torej notranja, ciljno usmerjena, takrat, ko se izkaže, da je pač obstaja potreba in možnost, da se pač učence, ki jih je 30 ali koliko že, razdeli v neke skupine, ki rešujejo sebi primerne naloge. Drugo, število učencev v razredu nima učinka, pomembnega učinka na učne rezultate. Tudi to se je izkazalo, da je temu tako. Pač pa ima najvišji učinek, kot se je izkazalo, ja, realna pričakovanja učencev do sebe. Torej, kako učenci so samokritični, kako znajo preceniti in oceniti svoje realne sposobnosti in kakšne cilje si postavljajo. Vidite, tu pa naredimo premalo. Ne? Skupaj s starši, skupaj z učenci, že dopoldne sem vam povedala, kako se je pokazalo, da imajo učenci po neki raziskavi, ki je v delu, a ne? Dosti višjo samopodobo, kakor realno znanje. Pa naj gre tako za področje sporazumevalne zmožnosti, kakor za nekatera druga področja. Ne? Edino kulturno kompetenco so ocenili realno, to se pravi, da se strinjajo, da posebno kulturno razgledani pa niso. No, kaj še ima visok učinek? Izpopolnjevanje učiteljev. Vendar ne tisto v enodnevnih seminarjih, ker je učinek tega samo, da so učitelji na koncu zadovoljni, kar so, ne, ker so ti seminarji kakovostni, vendar to redko potem tudi aplicirajo, ne, prenesejo v prakso. Izobraževanje, ki ima učinek, je dolgoročno, torej je procesno, bodi si dodiplomsko in še bolj tako, ko je učitelj, bi rekel, začetnik že nekaj časa na šoli, torej v času pripravništva. Tam je pa je smisla mrtvi tek in obilica zamujenih priložnosti, ker to izobraževanje ni izkoristilo priložnosti za dejansko izkušensko učenje in za dejansko, bi rekli, neko preverjanje, ki bi usmerilo v prave cilje. Torej, to so rezultati teh raziskav. Tako da mogoče bi, ko bomo debatirali naprej, upoštevali malo tudi ta stališča.
O maturi se ne govori, da je zdaj na višji ravni, ampak se govori, da je na enotni ravni. To moram jaz toliko korigirati. A ne? Jaz ustrajam pri tem, da se za maturo iz slovenščine dobi, da ima možnost vsakdo dobiti 8 točk, pa ne vem, koliko nivojev je lahko pred tem. Zakaj sem za to? Dopoldan smo videli že na primerih, ki smo jih imeli, kakšne naloge vse so pri pouku slovenščine, na katera področja vse sega, kaj vse, kakšno znanje vse pričakuje. A ne? Torej, dejansko pokriva toliko stvari, da tisti, ki na tej ravni mature pač doseže nek rezultat, mora pomeniti, da zna, da neko znanje, neko raven res dosega. Po mojem mnenju je res problem to, da je vpis prevelik. Ne? Da je tukaj ne diferenciacija, ampak selekcija preslaba. Ne? Selekcija ni nič, v osnovni šoli so vsi odlični, tako rekoč. In v gimnazijo potem vsi z neko samo podobo pridejo in tako naprej do univerze in še naprej. Torej, to so ti problemi, ki so. Nekaj jih lahko rešimo, nekaj ne. A ne? Je pa to seveda pritisk na stroko, zdaj nemo še kaj reči, no. Mogoče se nam posveti še kaj. Kdo ima kakšno misel. Še nekaj vam povem, čez 5 minut bom jaz ne, nič se ne vznamerjate. Moram jaz nujno iti še v sosednjo sekcijo in bom prepustila voditeljsko mesto oziroma moderacijo kolegici Alenki Žbogar. Ne, tako da vi lahko nadaljujete. Prosila pa bom kolegico, če boste potem kaj pametnega uganili, da to zapiše in sporoči. Ne. Da bomo dali tudi med sklepe mogoče končnega tega kongresa ali kakorkoli poročilo. Ne. Torej, zdaj pa kar prosim. Ja, sam trenutek, prosim. Meni se samo tole poraja, da jaz bi želela, da vsak pove ime in odkot prihaja. Aha, Tina Holeša, ki je iz Trbovlj, oziroma iz SMG-ša Ljubljana. Ja. Gospod je pravil, ne, da ni motiviranosti pri dijakih. Jaz se pa tu sprašujem, zakaj nas je tukaj in včeraj je bilo tako malo. Se je povedal, da je spošno pojavno motivacija. Jaz mislim, da je to izgovor. Ne, ja, žalne. Žalne. Lejte, petek popovdne je. Ja. Ja. Ne velja tistim, ki ste tukaj. Dopoldne smo govorili na tem sestanku društvenem, da zdaj pač res ne bo šlo vse tako, kot smo bili navajeni, da nas pustijo, da nam plačajo, da bo to res tudi stvar naše motivacije in stanovske zavesti. Ali nas nekaj zanima, ali nas pa ne. A se čutimo torej zmožni kaj prispevati, vsaj kakšno mnenje, a ne? Ali pa nam je vse en. In smo čisto otopeli. In bolj, ko bomo otopeli, slabš bo za družbo. Ja, kdo pa bo, če ne mi kaj naredil? Ja. No, toliko. Res je, da ne pustijo, res je, da ne plačajo, res je vse. Zdaj je pa petek popovdne. Ne. Ja. In zato smo tudi dali tako reč, ki je najbolj živa in akutna. Ja, prosim. Bolj na glas, ja. Našim manjšim zborom, pa ne želim s tem zdaj prelagati odgovornosti na življenju. Da mislim, da je to pri nas manjka. Sicer so trud javnosti, da bi se spodbujali v javnosti, ampak tukaj smo mogoče šitki.
Če bi lahko samo odgovoril kolegici, jaz mislim, da je vaše mnenje popolnoma relevantno. Ne? To ste popolnoma pravilno rekli, ne? Kje pa je naša motivacija. Jaz se popolnoma strinjam, če primerjam s letom 1994, ko smo šli v petih, ne? 15 je šlo na kongres v Krško in veste, da so bili kongresi s po 500, kar je mogoče celo preveč. Res je, da nekateri ravnatelji sploh ne dovolijo, res je, da nekateri ne financirajo, ne, to je vse res, pač je kriza. Se pa strinjam, da je pa tudi pomankanje, ne bomo govorili o zavesti, ampak enostavno človek čisto normalno razmišlja, kaj pa imam tega, če sem član slovističnega društva in če pridem na kongres. Ne. Se popolnoma strinjam s tem razmišljanjem in meni so stvari kolikor toliko jasne. To bo šlo lahko še nekaj časa navzdol, ne? Tako kot so zadnja leta, pač kot se dogaja. Če se bo pa mogoče enkrat zgodilo, ne? Da bomo učitelji začutili, da pa slavistični društvo, kot vendarle organizacijo, ki jo imamo, ne? Spremenimo tudi razmere v šolskem sistemu, seveda preko politike, tako da se nam bo to konkretno poznalo pri delu v razredu, ne? Da jaz ne bom zgubljal živcev, če sem 5 minut razredu pa vsi klepetajo, pa sem popolnoma nemočen, potem bo pa verjetno tudi obiskanost takih srečanj večja. Ja, samo to je treba doseči, ne, in to, to je treba sodelovati, to se ne bo zgodil čez noč, ne, vse to smo tudi dopoledne rekli, ne. Dobro, hvala lepa, vi kar še ostanite in še kar govorite, se mogoče jaz še pridem tega, da, ja. Jaz bi tudi, kar tukaj ostala, se mislim, da bodo pač vsi, ki se želijo vključiti v debato, ravno tako lahko z tega mesta poslušali moje mnenje oziroma moderacijo bodno, improvizirano moderacijo. Je pa dejstvo, da je motivacija seveda pri pouku eden zelo pomembnih kriterijev in na to ravno predsednica društva in pa rekla, pionirka na področju didaktike vse skozi poudarja, ne, Boža Krakar-Vogel, da pač seveda ugodna motivacija ali pa nasploh motivacija, brez tega je težko karkoli napraviti. Mene pa bolj zanima, nisem dobro razumela vas, kolegica, ko ste razlagali, ne, ko ste enkatirali horizont pričakovanja, to je ena taka zelo dokaj težja koncepta, ne, iz recepcijske estetike in jaz verjamem seveda, da učitelji tega nekako niso poznali, kako ste pa potem vendarle to pri pouku v teh izobraževanjih, ki ste jih imeli klasičnih, pa elektronskih uporabili, oziroma v teh, kako ste jih imeli didaktične. Horizont pričakovanj se ravno prav
povezuje s tem, kar ste zdaj govorili, z motivacijo uvodna pri književnosti. To je bistveno, ne? In to je izhaja, če mi na podlagi horizonta pričakovanj potem prikličemo nek relevantni ali pa aktualni horizont pričakovanj povezavi z nekim besedilom, to pomeni osredinjanje na učenca in se je ta uvodna motivacija res zelo tesno, ne? In ta vloga motivirati učence za neko besedilo, ki ga bomo obravnavali pri pouku, je v bistvu izhodišče tega. Ne? In zato osnovna šolska recepcija daje velik podarek na uvodni motivaciji, mogoče malo manj kot pa srednja šolska didaktika potem, ne? Se dela veliko več na uvodni motivaciji kot pa v srednji šoli. Če govorimo o pouku književnosti, o tem zdaj govorim, ne? A se mi misli, da je ta recepcijska estetika v bistvu že malo zastarel koncept, ko v bistvu tudi preverjanje znanja? Nič ne razumemo. Bomo mikrofon, mislim, če nam bo uspelo. Zjutraj smo bili uspešni, tako da bo ta bomo zdaj tudi. Seveda imam glasbenika. Malo razmišljam, če se tako to je koncept pravzaprav star 35 let. V času 35 let se je zamenjal svet, recimo, in tako naprej. Ali se vam zdi, da s to recepcijsko estetiko, ki predvsem temelji na sprejemanju književnih besedil, torej, to je samo input, ni outputa. Sodobni svet pravzaprav želi, da ne bi znanje bil mrtev kapital, ampak da bi bil živ kapital. Druga stvar, Jaus pa Iser ne govorita samo o horizontu pričakovanja, govorita tudi o praznih ali nedoločljivih mestih, kaj jih učenec ima pravico izpolniti svojo ustvarjalnostjo. A veste, in ta segment je drugače razumljen brez zamere na Zavodu za šolstvo, kot recimo v originalni teoriji. Tudi preverjanje znanja ne temelji na domnevni recepcijski estetiki, ampak v resnici je konvergenten. Recepcijska estetika v svoji biti ali pa v osnovi je pa dejansko divergentna, ni tako konvergentna, tako da tukaj je nekaj protislovi že v samem konceptu. Hvala lepa. Recepcijska estetika je pač en del teorije, na katerem temelji tudi naš učni način. Del pouka. Jaz sem samo hotla tam za razlago pokazati, kaj pri Jausu pomeni v bistvu ta horizont pričakovanj, ampak učenec pravzaprav s tem svojim horizontom pričakovanj, ki pa je odvisno od vsega tega, kar ste vi danes naštevali, ki ga pridobiva tekom, od kar se zaveda, polni ta prazna mesta po Ingarno ali nedoločena mesta. In zato imamo vsi, beremo na različne načine, imamo pravico brati literaturo na različne načine, vendar pa vse eno, na primer, bom dala en tak banalen primer, ne moremo pa razlagati, ker je pač naš horizont pričakovan oži, kot pa od koga drugega, Pavčkove Hude ptice z letalom, ki je na nebu, na primer. Ne? Tako zelo ustvarjalni, pa potem pri razlagi besedil pa vseeno ne moremo biti. Ampak ta horizont pričakovan pomeni v bistvu, od tega je odvisno polnjenje teh praznih, nedoločenih mest po Ingarnu in ni to edino, kar je pri tem pomembno. Jaz sem samo za razlago tega horizonta, ker so učitelji, ki niso poslušali recepcijske estetike, pa ne mlade vede o mladem bravcu, pa še kaj drugega, zato ker je to vseeno takrat še programu univerz ni bilo. Ko smo vprašali, kaj menijo pod tem strokovnim terminom, so bili zapisani odgovori, na primer, da na začetku leta vprašajo učence, kaj oni pričakujejo od neke učiteljice slovenščine pri pouku slovenščine to leto in kaj so pripravljeni za to narediti. To pa je vendarle ta dva horizonta pričakovanj pa nista eno in isto. Ne? Tako da se strinjam z vami, pomeni to, kar sem rekla, da ni samo tisto, ampak je to. In to je tudi potem povezano z priklicom iz besedili, ki jih beremo, ki so blizu mlademu bravcu, ki jih razume in tako naprej. Tudi za motivacijo za branje, ne? Če so to neka aktualna besedila ali blizu njihovemu predstavnosti na svetu je lažje, kot pa če so to neka oddaljena besedila, kar pomeni, da se je treba pri motivaciji za to, da berejo tista besedila, ki niso tako blizu najti nek relevantni horizont pričakovanj, ki pa jih bo pritegnil tudi. Ne?
Dobro, hvala. Še kakšno mnenje, izvolite. Ja. Jaz sem vesela, da se je ta okrogla miza zaključila, ker se ne sliši, meni zveni. Torej, da se je ta okrogla miza, da sem iz Koprske gimnazije, Adriana Kocijančič, in torej, da imam že kar nekaj let delovnih izkušenj, tako da sem pravzaprav že prva leta, ko se uvajala matura, tudi poučevala. Se bom vrnila k temu, najprej bi torej rekla, da sem vesela, da se je ta okrogla miza zaključila s predstavitvijo izsledkov raziskave doktorice Barice Požarnik. S tem, kar je bilo prej prebrano, se povsem strinjam. Sem namreč proti nivojskemu pouku, sem bila tudi že pred leti, ko so bile burne polemike, tudi po televiziji, v zvezi z nivojskim poukom v osnovni šoli, na strani tistih pedagogov, recimo, kaj sem takrat je bila, Piciga, doktor Piciga, tiste, ki je zagovarjala torej, heterogene skupine in doktor Požarnik ravno tako, ker sem že takrat nekako po logiki zdrave kmečke pameti sklepala, da je ta torej, zunanja diferenciacija lahko prej slaba kot dobra. Ne vem. In tudi sedaj kot učitelj v gimnaziji vedno vsako leto ugotavljam, da je znanje slovenščine pri dijakih ne boljše, pa čeprav na gimnaziji dobimo verjetno najboljše iz tretjega nivoja, ampak da se je nekaj, ne vem kaj, torej tudi spremenilo. Zato sem tudi proti nivojskemu pouku, ki bi se vpeljeval v gimnazijo. Tudi zaradi tega, ker to, kar je dr. Božič predstavil, kaj naj bi bilo ugodno za to zunanjo diferenciacijo, so bile zunanje okoliščine. Recimo, vi navajate, da bi imeli učitelji spet več ur, to je tisto, kar je prej gospa Mojca Honzak, ne, kot je zunanje okoliščine, ki so potrovale, da so nekateri učitelji podpirali nivojski pouk. Ali pa recimo to, kar se mi zdi še bolj sporno, predvidevati, da bi se potem učenci oziroma dijaki, ki bi bili v tem višjem nivoju na gimnazijah, raje odločili za študij na slovenistiki. To se mi zdi sporno, ker mislim, da ne, kdo se pa danes od naših dijakov najboljših odloča za slovenistiko. Tisti, ki je notranje motiviran, ki ga to zanima, verjetno že. Ampak ne verjamem, da bi ta nivojski pouk pripomogel tudi k temu. Tako da to, jaz nisem torej za homogene skupine, ki bi se uvajale potem tudi v srednje šole. In moram pa reči, ker se tiče motivacije, motivacija je stvar vsakega posameznika, učitelj, jaz ne, vse mislim tako, da lahko si tako dober nekatere v razredu boš zelo težko premaknil. In sem pa kot učitelj, recimo, če gledam svojo praktično delo in leta nazaj, se spomnim prvih let uvajanja mature, ko smo imeli tako dobre seminarje, večdnevne, Škofja Loka, izjemne predavatelje, univerzitetne profesorje in mene je kot mlado učiteljico takrat res, jaz sem bila notranje motivirana in takrat sem lahko pri pouku marsikaj naredila. In sedaj se mi moji mladi kolegi, mlajši, ki te izkušnje nimajo, ker teh seminarjev praktično ni več, dobesedno res smilijo, ker ne vem, ne, kako oni potem lahko. Danes so neki seminarji, samo so ti seminarji bolj didaktično naravnani, vse je šlo v to smer seveda seminarjev, ne, kaj ste, medpredmetnih povezav, novih načinov poučevanja, da bi se pa organizirala predavanja, seminarji, zelo kvalitetni za učitelje, za njihovo rast strokovno, to tega pa pravzaprav v zadnjih letih ni. In mislim, da je problem tega, da ni več takih torej množičnih obiskov na kongresih, pravzaprav tudi v tem, ker ta okrogla miza danes, vam povem, je prva okrogla miza, da je mene zadela. Preveč je teoretiziranja. Tisto, kar bi jaz ne, potrebovala, kar mene zanima, tistega jaz na kongresu premalo slišim.
Veliko krat se odločim za kongres, zato ker bom koga slišala, ker bom s praktiki govorila, ampak glede, debat ni. Dopoldne smo imeli 5 minut za to, da bi se lahko oglasili. Tega pravzaprav ni. In to pogrešam. Tako da bi morali koncept resnično spremeniti. Ja, če lahko odgovorim, ne, dve stvari. Glede koncepta se absolutno strinja, ne, jaz, ki sem vodil dopoldanski del, ne, nisem pa sestavljal vsega programa, ne. Absolutno bi bilo dovolj, ker ste imeli sistem 4+4, 3+3, ne, pa potem res čas za razpravo. Ne. Zdaj se mislim, da res sproščeno pogovarjamo, kar pogrešam. Glede tega, zakaj se zdaj na zavodu nič ne dogaja, jaz se spomnim, kadar so se uvajale spremembe, ne, v šolskem sistemu je bilo tega zelo veliko, ne, so nas celo pogostili, potem se pa nekako ne najde več sredstev za to. Moj odgovor glede tiste vašega mnenja je pa naslednji. Zdaj ne morem reči, ker ne poznam dobro, tako dobro tega nivojskega pouka v osnovni šoli. Ne. Ne vem, ali so vse ure ločene ali so nekatere skupne, ne, to ne vem, ampak... 8. in 9. razred vse. So vse ločene, no, se pravi, potem je to nekaj popolnega drugega, ne, tam gre v bistvu res za neke vrste segregacijo in nam na zavodu, ne, so pojasnili, da so opustili ravno zato, ker v bistvu dijaki so samo z tretje ravni prehajali na srednjo, praktično nihče pa z najvišje na srednjo, nihče pa z najnižje na srednjo, se pravi, da je šel proces samo na vzdor, ne, so gotovili, da to nima smisla. Po tej zasnovi, ne, ki smo jo pa mi želeli izpeljati samo kot poskus, ne, ki bi ga seveda tudi evalvirali, spremljali, kaj bi pokazal, bi pa imeli seveda dijaki normalno pouk, ne, 4 ure v prvih 3 letnikih in 5 ur skupaj, kot celota, kot razred, nobene segregacije. Tisti, ki bi jih pa stvar res zanimala, ne, se pravi, so že toliko notranje motivirani, da bi radi imeli še dodatno uro slovenščine, pa delali tudi na bolj poglobljen način, ki jo pa res omogoča, se strinjam s kolegico, manjša skupina, bi pa imeli te dodatne ure. Ne. Se pravi, da ti dve zadeve, v bistvu, kot je ta bila zasnovana in osnovnošolska, sta precej drugačni. Če lahko še dodatno, glede seminarjev, na filozofskih fakultetih vsako leto organiziramo novejši tokovi v slovenistiki in moram reči, kolikor opazujem, število prijavljenih jih je vsako leto več. Je pa res, da ta številka ne preseže recimo 34 učiteljev. Opažamo pa recimo, da ravno na didaktiki, a ne, kjer tudi ponujamo seminar, pa ni prijavljenih dovolj. Tako da ne vem, kaj je razlog. Pa še nekaj bi dodala, zdaj jaz vašega projekta na gimnaziji Maribor ne poznam, tako da oprostite, če bom komentirala nekaj, kar sem zdaj v parih minutah, kar ste predstavili, narobe razumela. Ampak to, kar ste vi razlagali, jaz pravzaprav ne razumem osnovni pa višji nivo. To je nekaj, čemu samo pravimo različne metode dela. Ne razumete? Vi na osnovni ravni uporabite očitno bolj frontalno metodo dela, na višji ravni pa bolj te problemsko ustvarjalne metode dela, ki jih jaz v moji knjigi razlagam. Tako da to jaz ne bi rekla, da je osnovni pa višji nivo. To je samo drugačen pristop k poučevanju. A ne, in zdaj, če dovolite, ne, seveda, tako kot je kolegica rekla, zdaj, če ima učenec ali pa jaz kot učiteljca, ki prijem na seminar, možnost povedati svoje mnenje, svoje vtise in tako naprej, sem bolj notranje motivirana. Je pa res, če imate 32 v razredu, je to težko problemsko metode dela, a ne, uporabljati, ker v skupinskem delu ali pa v delu v skupinah to je pač težko potem evalvirati rezultate oziroma gre veliko časa. Tako da to je moje pomislek ali pa bi recimo želela, da boste o priložnosti mi pojasnila. Tako sem jaz razumela to vašo schemo višji osnovni nivo. Ja, mogoče problem poimenovanja je pa dejstvo, da smo mi vsi zavezani enotnemu učnemu načrtu, da otroke na koncu vendarle čaka enoten preizkus znanja, to je matura. In zaradi tega bi se strinjal z vami to, kar ste povedali. Drugačen je pristop k delu, drugačna je vloga učitelja, to moram povedati, da sva dva, da ne poučujem sam osnovnega nivoja, ampak samo višjega. Tako da so sočasno dva učitelja v 2 učilnicah in ima vsak svojo skupino. Ne? In delo med nama se razlikuje ravno po pristopu.
No, še kakšno mnenje morda? Jaz bi še, če smem. Jaz prihajam iz šolskega centra Nova Gorica in sem se pred 5 leti preselila štajerskega konca v Novo Gorico. To zelo rada povem, ker namreč na štajerskem koncu sem imela predvsem izkušnje z osnovno šolo. Zato mi je žal, da je zdaj gospa Krakarjeva šla, ker namreč mene vedno zaboli, kadarkoli kdo reče, ja, vse, večina so učenci v osnovni šoli tako vsi odlični. Jaz sem 15 let učila na osnovni šoli in jaz vem, da moja podarjena petica pri slovenščini oziroma ni bila nikoli podarjena. Jaz sem svojo oceno kadarkoli, kjerkoli zagovarjala in verjamem, da tudi vsi moji. Ampak jaz sem pa potem prišla v Novo Gorico in sem nekako dobila torej službo tukaj zdaj na srednji šoli. In jaz vidim zdaj, da tukaj je ta prehod iz osnovne v srednjo šolo, tukaj se nekaj zgodi. Ne vem kaj. V osnovni šoli so učenci zelo socializirani tudi v okolje. Oni živijo z osnovno šolo, oni imajo prireditve. Dogaja se jim marsikaj. Šola, osnovna šola je topla ustanova. Vse zase jaz lahko tako trdim. To je definitivno. In pridejo pa v srednjo šolo, jaz vam garantiram, da vse za nekatere moje dijake lahko zagotavljam. Učitno poklicni šola, oni po 3 letih poklicne šole znajo manj slovenščine po zaključku osnovne šole. To jaz upam trditi, kjerkoli, kadarkoli. Jaz sem se srečala s temi učbeniki za poklicno šolo, gospe Mateje Gombovc. Jaz s temi učbeniki v 3-letnih šolah nisem vedela, kaj početi. Resnično, ker se mi zdi tako proti recimo osnovnim šolskim učbenikom za slovenščino, ki so tako lepo razdelani, tako lepo, tudi v nivojski pouki sem učila, v vseh 3 ravneh, jaz sem se počutila čisto v redu. In zdaj enostavno in sem učila in nižjem in tem višjem nivoju, vseh skupinah sem lepo delala, tudi s kolegicami smo lepo sodelovali. Mogoče mi je zdaj bilo žal, da tisti, ki so bili v mojih višjih ravneh, pa smo tudi s kolegico, ko tako, sva se znašli, sva skupine tudi kdaj skupaj nekako združili, da so mogoče kakšni tisti slabši, tudi dobre izdelke srečali in tako naprej. Mogoče tu so se porajali kakšno vprašanje, ampak načeloma pa resnično jaz zdaj tukaj poklicni, sploh na teh poklicni, enostavno včasih, ne, in se mi zdi, da jaz se trudim samo to, da jih učim, da jim rečem, fantje, učim vas za življenje in to je to. Ne? Dajmo se v to smer orientirati. Ne? In tu, ta, potem tudi se mi zdi, da šola, srednja šola je pa šola, kjer se tukaj opažam na našem centru. To je strogo bolje pouk in tiste neke interesne dejavnosti in to vse, kar ti dijaki imajo. Ne? Neke izvenšolske dejavnosti. Oni ne dihajo šolo tako, kot recimo, da vem, zdaj je dijak. In mene je v glavnem tako, da so vsi učenci v osnovni šoli odlični, potem pa ne vem, kaj se zgodi. Na tem prehodu se resnično nekaj zgodi. In jaz sem to na lastne kože preizkusila, ampak ne vem kaj. Ne vem kaj. In bila sem na osnovni šoli in pilotski šoli za 9 let na osnovno šolo. Doma 80 potrdil za vseh mogočnih seminarjev, komunikacijske modele, gospe Blažičeve predelala od ven na vznotar, ne vem, na koliko mogočih načinov. Ampak jaz pozdravljam te metode gospoda Megliča in tudi oba kolega na Štajerskem, lepo pozdravljam. Ne. Ne vem, ta problemske pouke, to se mi zdi, ne, da in jaz tudi pač, ne vem, tukaj zdaj skušam, koliko se pač da. Ja, jaz je samo pa rekla, jaz pa sem v osnovni šoli, pa moja ocena tudi zelo stoji, ampak vam povem, da je res, da je v osnovni šoli vedno več samo odličnih učencev. Povprečna ocena je čez 4 otrok, mnogih, in to bi rekla iz nekaj razlogov. Pri slovenščini je lažji učni načrt, druga zadeva je obupen pritisk staršev in grožnje z inšpekcijo, ki se je vsak posamezni učitelj najraje reši s tem, da pač da toliko, kot starši želijo, dejstvo.
Tretja zadeva pa je, da je obupen pritisk vodstva. Če se starši mečkan tarnajo, samo še zagrozijo, da bodo prepisali otroka na drugo šolo, ker smo naprimer na naši prestrogi, pa bomo morali vsi popustiti, ker si dobesedno krademo otroke, ker so pa delovna mesta naših kolegov. Veste, in dejansko... Vse srednje šole so tudi pritiske stranje. Ne, a veste, v Ljubljani, ne, to vse bo pa ravnatelj povedal. Veste, naprimer, kaj svem. Konkretni primer, žal iz naše šole. Otrok bi moral ponavljati 6. razred, je imel 3 negativne ocene. Smo mu predstavili, da pač očetu, da tako je in nič drugače, je šel naslednji dan uspe ravnateljici in je rekel, ja, po moj otrok ponavlja, izpišem vse 3 sinove. Kar je pri nas pomenilo, zdaj imamo 3 prve razrede po 20 otrok, drugače bi imeli pa 2, eden bi imel 29 otrok, eden pa 28 otrok, kar pomeni dodatna 3 delovna mesta. Pomeni delovno mesto učiteljice 1. razreda, pomeni delovno mesto 2. učiteljice v razredu, pomeni delovno mesto učiteljice podaljšanega bivanja. Hkrati, če bi se izpisal najstarejši, bi pomenilo, da je v razredu samo 20 otrok, kar pomeni pade normativ za športno vzgojo, za gospodinstvo, za tehniko in pomeni še nadaljno delovno mesto v šoli. Vam nobeno vodstvo ne bo dovolilo. In ocene s pritiski vred, ki ste pa nazadnje brali, kar drži, da so učitelji na 3. mestu po izgubi delovnih mest. Vsi samo govorijo, kako premalo delamo, pa kako smo predobro plačani. Učitelji smo že zadnji 2 leti na 3. mestu po izgubi delovnega mesta. In zlepa ne bo, vsak bo raje pač ugriznil in dejansko so v osnovnih šolah povprečne ocene čez 4. In tudi ni res, da se na gimnazijo vpisujejo sami odličnaki, v gimnazijo se vpisujejo tudi taki, ki imajo v osnovni šoli slovenščino 2. Jaz ne bom rekla za druge predmete, jaz vam za slovenščino povem. In temu primerno jasno, da težko v srednji šoli delajo. Kako ne drugače? Je pa zdaj smo se zaplezali v nekaj, kar žal, bi rekla v celotni Sloveniji, pa verjetno pri vseh predmetih, sploh več ni pomembno znanje, ampak so pomembne ocene. Lahko jaz sem dodam, število odličnjakov se je v bistvu zelo povečalo z 9-letko in z ocenevanjem vseh predmetov. Ne? Ja. Ker tudi, če si v zgodni razpredelnici so bile ocene mogoče ne 5, si pa sporej ne, glasba, tehnika, športno vzgoja pridobil ja. Na teh ocenah. Izbirni pa izbirni predmeti zraven in je toliko lažje biti odličen. Ne? Vse splošnega uspeha, ne, zato več ni. Izvolite. Ja, jaz... Ines, Srbolj gimnazija, Koper, kolegica je pravzaprav odgovorila na to, kar sem želela. Mislim, da je povsem legitimno, da se na slavističnem kongresu sprašujemo o motivaciji pri pouku slovenščine in o motivaciji slovenistov za izobraževanje. Ampak mislim, da gre pri motivaciji za mnogo širši problem, da smo mi en majhen delček vsega tega. Ne? Sem se ravno želela vprašati, oziroma javno tako vprašati, ali smo, oziroma so, smo kakorkoli sploh motivirani za znanje. Ker gre ravno to, za šolo ja, kaj pa znanje samo. Ne? Jaz vidim tukaj velik problem. Tako kot mislim, da se slovenščina nič ne razlikuje od kemije, biologije, zgodovine in tako naprej. Izvolite. Ja. Katarina Dolažit, srednja ekonomska šola in hkrati srednja poklicna šola Murska Sobota. To ni ena šola, to sta 2 šoli. Jaz sem mogoče tudi en tak fenomen, ki pravzaprav poučujem administratorje, trgovce, ekonomske tehnike, logistične tehnike, ekonomska gimnazija na eni šoli. In potem na drugi šoli inštalaterja vodovodnih naprav, kar že, ne rečem, bolj kar toplo vodarje, ne, ki sem zlobna. Potem avtoserviserje, mizarje, računalničarje, elektrotehnike pa strojne tehnike. In še 2 nova programa, v bistvu so to potem, pa so že okoljevarstveni tehniki in letos imamo nov program tehnik oblikovanja.
In to, kar se zdaj mi tukaj pogovarjamo, bi se jaz pridružila mnenju gospoda Božiča in bi rekla takole, notranja motivacija otrok, ki vejo, kaj bi radi postali, je veliko večja od tistih, ki se vpisujejo na ekonomsko gimnazijo in podobne stvari, ker se pač nekam morajo vpisati. Ali so to starši želeli? Recimo, bom rekla tudi ti, vodovodni inštalaterji, on ve, da bi to rad bil. In jaz sem prepričana, da bo to z veseljem delal. In tudi, če se zelo težko uči, mislim, jaz sem imela Martina Krpana v sliki, ne v besedi, ne? Sta bila dva pred razredom in sta s tistim meserico in kijem tam mi razlagala, kako je to poteklo. Spravi, imajo motivacijo, če hočejo nekaj biti. Ne? Dočim te, ki se branijo samo fizike, njim se pa nič ne da. In se bom navezala še na kolega Megliča, druga gimnazija Maribor je zelo motivirana gimnazija, ne? In jaz sem sploh ne dvomim, da se da delati. In tudi to bom rekla, teh vodovodarjev pa mizarjev je v razredu po 15, vsak sedi v svoji klopi, kar pomeni, da ne počne vsega drugega, brskajo po teh vesoljskih postajah, ampak šta to že žepa potegnejo se živo, ne? In je motivacija veliko večja, kot če jih je 34, ker ko se eden začne dolgočasiti, pa je tisti naredi štalo vsem, ostalim 33, do besedno, no? Tako da se vrtimo v nekem tem začaranem krogu vsega tega, in recimo preko se kolegica oglasila, recimo naši novi oblikovalci so vsi zainteresirani za enkrat, če jaz upam, da bodo ostali. Tudi strojniki so zelo zainteresirani. Računalničari so pa že tisto, ne? Tam sem, ker nisem za gimnazijo in ker nisem za pač neko obrtniško rokodelsko delo. In tam bom zdaj glumil mrtvo pile, pa 4 leta, pa šel poklicno maturo in potem ne vem, kaj bom sam s sabo. Ne? In tako, kot je gospa rekla, ja, no, oprostite. Ne, dobro, ne, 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 In smo imeli tudi take pritiske, tako kot je gospa rekla, pa sem jaz pač brez vodstva to rešila, pa sem pač starša rekla, sem rekla, v redu, če hočete imeti tako oceno, lejte, jaz jo lahko dam, jaz se ga bom v enem letu rešila, vi ga boste imeli pa na grbi naslednjih 40 let. Ko ne bo ne maturiral, ne bi diplomiral, ne dolgo službe, pa se odvarjajte z njima, pa res čisto zemlje. Mislim, ne vem, zakaj se sploh res moramo okrog teh stvari sekirati, če je na stvari, ker ne bomo spremenili sveta. Ne? In zato mislim, da je ta notranja njihova motivacija osnova, prvo, kar je. Pri normativih bi pa res bilo fino, da jih ni eno morje nediferenciranih oseb, ko bi sami se še osnovno povečuje. Ja, meni se zdi ta debata izjemno kakovostna in bi to, kar je povedala kolegica Honza, to je naravno zgrozljivo. Ne? Se pravi, da nek oče v bistvu zaradi sistema, kot je, lahko izsiljuje vodstvo šole, spravi, tak sistem je seveda absolutno, ne vem kako, absolutno treba spremeniti, ker gre zoper znanje. Vidite, tukaj smo pri kolegici, to je direkten napad na znanje. In je širši problem znanja. Seveda v naši družbi znanje ni vrednota. Kot delavec tudi na univerzi, lahko povem, pa danes se znanje kupuje. Točke na osrednji ravni so stvar kapitala, v bistvu, totalne komercializacije, to je stanje. Ampak, tudi visoko šolstvo tega ne more rešiti. Rešitev je samo v političnem sistemu, spremembi, zdaj nisem stajnik, da se razumemo, ampak razmišljam globalno. Dokler bo politični sistem, ne propagiram določenega volilnega sistema, omogočal, da bodo na odločujočih ljudje, mestih ljudje, ki nimajo znanja in delujejo zoper znanje, ne bo sprememb. To gre dejansko za volilni sistem. Konkreten odgovor kolegici Kocijančič, da mladi slavisti pogrešajo neke seminarje.
ena sugestija vodstvu slavističnega društva, če tega trenutno ne opravlja Zavod za šolstvo. Ne? Recimo, smo imeli dva seminarja, 80 jih je bilo, ne? Zdaj je gimnazijsko izobraževanje v Kamniku, 30 v Maribu, zelo dobro obiskano, ampak tega je zelo malo, to je bilo samo pač 4 ure, ampak dejansko bi moralo biti to več, pa poskusimo to narediti, kot, pa mi smo en kapital znanja, kot slavistično društvo. Ne? Naj se to, če bomo dali kakovostno ponudbo, mislim, da bo tudi kolegi prišli in da bodo izposlovali na šolah, spet v povezavi s tem, da bo to dovoljeno, da grejo na izobraževanje. Se pravi, vprašajmo se, ali lahko to naredi slavistično društvo, potem bodo pa tudi taki kongresi bolje obiskani. Dobro, imamo zdaj prijavljene kolegica v drugi vrsti, potem pa bi... Ja, se navezujem na to, ko ste rekla, ne, da niso naš problem, oziroma eno leto so, potem se jih pa znedimo. Profesor Musar, ki je bil avgusta na naši šoli in je povedal, da so naš problem, ker ti ljudje nam potem vodijo. Da, ne, jaz mislila, da smo vsi v šoli, konkretno. Vsi tako odreagirali. Ja, ja, res je, ne. Nas je pa on v bistvu malo zabil. Dobro, sem razmislek, ker mi smo se potem zelo zamislili v kolektivu. Kar izvolite. Ja, jaz sem Alenka Štoka in prihajam z zdravstvenega liceja v Trstu. Pri mi, jaz poučujem v okoliščinah, ki se bodo verjetno vam zdele idealne, v smislu imamo razreda po 12, 10 dijakov, enega celo po 5. Ni idealno. Čas je tudi 18. No, že lani sem imela po 18, leto sem največje, v bistvu 15. Ni nujno to idealna situacija, res majhen razred ni nujno motiviran, lahko se zgodi, lahko pa tudi ne. Bolj kot drugo, mislim, pridružujem se vsemu temu, kar ste tukaj že rekli, strinjam se absolutno, da problem je, da odločajo potem ljudje, ki niso praktiki, ne, politiki, skratka. Za Italijo jaz mislim, da to morda velja še bolj kot za Slovenijo, ne, ker pri nas je res na ministrstvi, ker sem vem, če je kdo. Ne samo, če so v bistvu kdaj učili, ampak sploh, če so kdaj bili v javni šoli, ker pri nas je tudi marsikdaj, ne, minister obiskoval recimo privatno šolo, ker je skupno dobro ne, recimo, ne, problemo na javne. Absolutno. E, zdaj, problem pri nas je recimo tudi drugače, mogoče tukaj vi tega ne opažate, ne? Ampak recimo prej smo govorili o motivaciji. Ne? Pri nas je problem tudi sploh to, ne? Čemu ne bo pa sploh služila slovenščina. Ne? Da je super, da tega v Sloveniji ni. Torej, problem je, če mogu nekaj služila slovenščina, ne? Jaz imamo razredi več italijano, zato što mi ostalno narašča. V bistvu v zadnjih 10 letih je skokovito narašča, mislim, kde sem začela učiti po 20 leti, takrat sem imela enega na celi šoli. Zdaj ena tretjina Slovencev, dve tretjini italijanja in mešanja. Ja, recitarajo, v bistvu njihov materni jezik je večkrat italijanščina po razredih, oziroma po hodnikih, ne, v zgodi podmeva italijanščina. In v bistvu se moramo spopadati tudi s tem, ne, mene je zadnjič prav prizadelo, sicer je to prvič, nekako se mi je zgodilo v 20 letih, ne, da so me direktno v razredu vprašali, ja, zakaj pa je tako drda slovenska literatura, ne, to je razred, ki sem napač. Čim sem oprijenil v zadnjih dveh razredih, tako, ne? Je, da zakaj je pak tako nezanimiva, ne? In tudi manj kvalitetna, da se zadnje srednje, to je nepozna, da ne moramo slovenske literature prišeti na premijerje, ki izdavite je, ne? Pa, ne? V svetu, kaj tako pomeni, ne? Zdaj, logično je, ne bo tega, da se čutim zelo prizadeti, ne? V bistvu, kot se nekaj takega rečejo. Ampak, Prostite, to je šola z slovenščino? To je slovenska šola z slovenščino. Ja, to se propisuje vedno več italijanov. Kaj je čim razlogom? Motivacija tudi italijanov? Lijte, sedaj nas smo tudi govorili. Motivacija je reč, zelo redki žlijski, za katere, jaz sem mislim, da ne bi se žalovali, ampak mislim, ni tako. Zelo redki so tisti, ki se opisujejo zato, da bi spoznali celoti kulturo, tudi njezni. Pet je malo. V glavnem potem velja, recimo, jezik, ko tak, samo jezik, recimo, torej pač jezik teritorija, recimo, ampak to je malo povezano s prvim, ne.
majhni razredi, ne, niti ne, ker sem rekla, da bo kvalitete. Nekako, da... Ja, veste kaj je? Razlika je ta, da med tem ni stvar kvalitete pouka, stvar je večja selekcija na italijanskih šolah. Kjer imaš ti 30 ljudi v razredu, manj dialoga imaš z njimi, z večjo napoto morda, oziroma manj se uspeš posvečati vsakemu posamezniku, ne, to da je. Če ti imaš od 5 do 15 razredu, to što je škoh, kako bi rekla, komu nekako se gledal njegove težave, ne, mu ne pomagal in to je v bistvu na koncu, ne bom rekla, da skoraj vsi, no, pa skoraj pridejo pozitivno ocenje. In jaz mislim, da je še posebno, recimo ne govorim kako za više, ampak opazujemo to tudi že v vrtcih in osnovnih šolah, to prijaznejše okolje, ne, manj priseljencov, to je tudi en razlog, ki so mi ga navedli. Manj Srbov, ker Srbi hodijo v italijansko šolo, ne? Ja, to je zanimljivo. Vsi otroci italijanski znajo slovensko? Pridejo, ko pridejo do hiše, jaz bi rekla tako, da begajo, imajo države. Čijo vse do više, ne? Problem je recimo v vrtcih, ne? V vrtcih moja hčer pa obiskuje, če sežem še na vsebno področje, moja hčer pa obiskuje sedaj tretji letnik vrtca in so v bistvu upisani že od prvega letnika dalje nekateri italijansko govoreči otroci, ki se še sedaj pogovarjajo v italijanščini. Ampak jaz mislim, da je tukaj malo stvar pomankanja mogoče motivacije, v smislu, ker pač družina in ne posreduje te motivacije. Taki otroci ponovadi, če nadaljujejo šolanje na slovenskih šolah, osnovnih šolah, recimo se potem dobro še morajo učiti slovenščino, slovenščino obradajo pa tuji jezik, recimo. Ponovadi, kada pride do precejšnjega osipa, sprehoda z osnovne na srednjo šolo, oziroma z naše srednje na višje. Ker recimo, mislim, da potem večina dijakov italijanskega narodnosti grejo najši na italijanske šolo. Mogu će reći, no, da je teško, ne samo to da je pri nas drugače, nekako da nas prošlo je zelo teško učiti slovenščinu, zato da je pri nas drugače, da je pri nas drugače, kaj mi pač to... In tako se včasih res, tudi jaz sem zelo vesela, da ta okrogla miza dopušča tudi izmenjavo mene, da včasih se tudi res zafrustrirana. Veš, kaj bi, vse to samo rešiti, Kolegica v peti vrsti, potem pa bi še enkrat. Se je že pred vami prijavila, ja. Izvolite. Kongres kot ta, kaj ne bi nam... Malo besmenjena. Kaj bi nam naj kongres nudil učiteljem, profesorjem, da sem pridemo? Zdaj, če povežem in Zoranovo mnenje in kolegico in predvsem tisto prvi izgledišče, ki bomo odpajce naš kolegov, zdaj mi verjetno političnega sistema kot posamezniki ne moramo. Jaz se ne čutim sposobna, ki ga ne premijam. Lahko pa daš konkreten predlog za kongres, ki bo mogoče pritegnil še koga izmed kolegov, ki se ostajajo doma. Nekaj let nazaj se je poskušalo uvesti in je potem, mislim, da tri leta to tudi funkcioniralo, skupino praktik, ki predstavljajo praktiko. In to, jaz sem prepričana, je tisto, kar primeri dobre prakse osnovnošolskega in srednješolskega pouka, slovenščine bi pritegnilo marsikoga izmed nas. Tako, to je pa konkreten predlog, ki mislim, da tudi se stavljajo iz programa naslednjega kongresa. Different je bilo. Vzljuži kot usmeritev za odvajanje. No, hvala lepa, bomo posredovali predsednici na vsak način in pa očitno resnično pogrešate tudi priložnost za diskusijo. To za ta strokov medsebojni pogovor, izmenjavo torej, različnih mnenj in pa morda včasih res samo občutek
da nisi sam na tem svetu s temi svojimi težavami, ne, da se tudi morda nek kolega na drugem koncu Slovenije s podobnimi težavami srečuje in morda najdemo tudi kakšno rešitev. Kolegica, vi ste se še prijavili. Ja, jaz sem samo en zelo konkreten podatek želela povedati, ker se tukaj, kar je v bistvu novost, da se na našo koprsko gimnazijo letos upisujejo, lahko rečem množično, ker so trije, z Tržaškega, torej otroci, dijaki italijanskih staršev, ki so obiskovali slovenske šole na Tržaškem, tega še nismo imeli, ampak videti je, kot da se obetajo nove šolske migracije, bom rekla. No? In tako da po eni strani je to kar, ne vem, sami smo tako začudeni nad tem, ne, ker se ni dogajalo zelo redko kdaj in še to recimo otroci slovenskih staršev z Tržaškega. Zdaj imamo pa prav te vaše, očitno, Italijane, ki prihajajo k nam in ko smo spraševali po motivaciji, so rekli, da se jim zdi, da so naše šole boljše. No? To je zadnja taka. Za nas ja, kar izvolite, pa potem še vi, ja. Kar izvolite. Eno kratko vprašanje, gospe Mileni, če lahko tekmovanje za Cankarjevo priznanje. Mene zanima, ali je še kaj sodelovanje med slavističnim društvom in zavodom? Druga stvar pa, ali bo kakšen seminar za učitelje, tudi razredne stopnje? To se obljublja smo, za nekaj imamo, in ali je, še, ali je že narejena kakšna raziskava, primerjava s prejšnjim sistemom, sedanjim? Recimo moje osebno mnenje, nisem zadovoljna s tisto zaključno stvarjo, ko recimo delimo tista priznanja. Glejte, zadnji dve leti, ne vem koliko veste, so, imamo, sodelujemo s slavističnim društvom, imamo v komisiji tudi predstavnike slavističnega društva, tako da v bistvu ta navezava je spet postavljena. Sistem nije takšen, kot je, je pa tako kot, mislim, da so študije tudi lani bile, je dr. Krakarjeva vodila eno razpravo, ste verjetno sodelovali v Ljubljani ali letos, da je bilo to, če mi lahko pomagate, prosim. Dr. Blažičeva tudi ve, je bila debata o tem. V Ljubljani na letos, ali letos celo, Vlado. Aprila. O tej povezavi aprila med slavističnim društvom in to povezavi s Cankarjem, s tekmovanjem, primerjava tudi na Liza prejšnjega in tega, takega kot poteka sedaj. Res pa je, da je to zadnje, kar je odraz časa, ki je in je vse, kar se dela, je vezano na sredstva. In enostavno nimamo sredstev za, da bi smo eno leto poskušali, prvo leto, ko so bili še malo drugačni časi, podeliti, narediti malo bolj svečano. Zdaj pa vam tudi vam povem v resnici, po resnici, da nobena šola, prvo, ko prosimo za organizacijo, vpraša, koliko dobijo sredstev. Tako da nič več ni zaston, od ministrstva dobimo minimalno, kotizacije ne pobiramo, tako da potem enostavno je prevladalo mnenje, da boste bolj svečano lahko to podelili sami na šolah učencem, ki se med seboj poznajo. Ne? Če bodo pa kdaj kakšni drugi časi, pa zagotovo. Izobraževanje, tako kot je bilo včasih na Vrhniki, takega izobraževanja ni, ker tudi ni testo objektivnega tipa, ker je drugače. Drugače pa letos smo poskušali povezati študijske skupine tudi s tekmovanjem. Če ste že izvajali, ste bili. No, poezija je delo s poezijo v 9. razredu in so tudi avtorji, ki so letos predpisani. Za učitelje razrednega pouka se pa dogovarjamo, ker mislimo, da oni pa nimajo izkušenj z razlagalnimi spisi, slovenisti imamo tega več, ne, se delamo to tudi pri pouku, za njih se dogovarjamo za izobraževanje, je pa tam problem, ker jih je pa ogromno. Ne. Tam je pa število tako, da se nismo dogovorili, na kak način to izpeljati. Bomo pa se potrudili. Kar izvolite. Ja, čeprav je kolegica Lilijana Gufinčič z gimnazije Piran, ki je pa od letošnjega januarja združena s pomorsko in elektrošolo v Portorožu, čeprav je kolegica načela pomembno temo, ne, Cankarjevo tekmovanje, bi se jaz vedno vrnila k prejšnji situaciji, namreč tega globaliziranega, spremenjenega sveta. Že preden je prišlo pri nas do združitve, so me prosili, če bi prevzela en prvi letnik na pomorski šoli,
in sem to sprejela, ker pač ur ni za metat stran. In sem dobila v razred poleg Slovencev še enega Kazahstanca, ki je bil sicer zelo motiviran, mu je pa bolj tako šlo, ker je bil motiviran samo pri urah. Dobila sem tudi enega Hrvata iz Istre, potem sem dobila enega Srba in enega Črnogorca. Mislim, težko jim gre, ampak se trudijo. In na to šolo prihajajo tudi v naslednjem letu, ker jaz sem zdaj že, imam zdaj že drugi letnik, prihajajo tudi v prvi letnik učenci, tako s Hrvaške, kot Srbije in Črne Gore. Točno kakšne motive imajo, mislim, da tu ni gre, ne gre za motivacijo v slovenščini, ampak gre bolj za pomorstvo, ampak tudi oni pravijo, da se zdi, da so naše šole, da so lepše pravijo in da so boljše. Druga situacija je pa italijanske šole v slovenskem primorju, kjer nimajo italijanov, oziroma jih imajo zelo malo, mislim, da je 10% ali ne koliko. Ostalo je pa zelo pestra taka nacionalna sestava, ne? In imajo majhne razrede, namreč imam sorodnico tam, imajo majhne razrede in pravi, da je včasih to zafrustrirano. Da ni zadovoljna. Da niti ona ni motivirana, ne? Pa so majhni razredi, manjši kot pri vas. Kar izvolite, ja? Ne, pri nas, nedvomno, jaz mislim, da bi skoraj vsak do rekel, da so lepše in prijaznejše šole v Sloveniji, ne. Tudi kar, recimo, kot ste rekli, danes zjutraj je do rekel, da ne kaj, da pač IKT, ne, je že popolno objavljeno, da vsak razred je opremljen, ne. Mi smo v bistvu letos dobili poleti projektorja. Smo tako tablo, pač skredo se, ni se razlita tabla, ki je uradila 50-ih, torej je, mislim, to je to. Torej nedvomno, posebno, jaz se čudim, ker so samo prije, ne? Bi si pričakovala, da tudi si pričakujem, da verjetno bodo prej v sneji začeli prihajati slovenski dijaki v Slovenijo. Prav zaradi vseh teh problemov, ki jih mi imamo, recimo slovenščino, pa italijanščino, da to spet ti imamo. Mar si bomo že pravi, da smo jih se ne spremljali. Jaz pravzaprav na vse naslavljam eno vprašanje, zdaj me je kolegica spomnila. Pa ste vedi, da niste, ampak če imate mogoče kakšno idejo. Jaz sem pa v razredu dva Kitajca in ne govorite nobenega, ne angleščine, ne nemščine. In vse, kar počnemo, pač kliknemo osnov v Google prevajalnik v kitajščino. In potem ona odgovarjate v kitajščini in spet nazaj prevajamo v slovenščino. Če imate kakšno idejo, kakšno izkušnjo, leš v kitajski tečajti. Ja. Kombinacija plača država. Ali pa v kitajski restauraciji, ne tako, ki zna malo slovensko. Ker smo še z tistega sistema, ki smo še znali brati, ampak s Kitajci. Resno, jaz mislim, kaj ne naredim in potem mi je bila to edina ideja ali rešilna bilka. Ampak v bistvu jaz lahko pokrijem samo en del književnosti, ne jezika pa ne. Izvolite. Če se zdaj zabavamo, jaz sem to... Zabavljamo o tem, da je slovenščina učni jezik, učni predmet in učno načelo v slovenski šolah. Vedno manj. In mene resnično boli srce, jaz sem pa zdaj Rusa, ki slovensko ne govori in kolegi se mirno po hodniki, z njim ne po hodniki, ki pri pouku pogovarjajo v angleščini. In ta otrok ima med celo pravico prvo leto. Bitno ocenjen. Pa nismo mi mednarodne pole, so tudi na navadi. Da, ta Kitajca, prosim, sta kočala, da peti razred osnovne šole. Pri nas. Kitajska. Zdaj se mi pojavlja vprašanje, kje je tukaj mesto slovenščine. Ali je zdaj naprej tudi moja naloga, da bom jaz z njim, ker bi bilo v bistvu bolj enostavno,
da mu rečem, piši po angliško, da mu rečem govori, kot da mi gleda. In za to vidim kot velik izziv, res kot da debato na strah, kot teh otrok mu vidimo več. Vedno več časa ne pokazujem. Kaj zdaj? Početi in pri slovenščini z njimi, kje zdaj stol, da se nekaj po minimalni standard v ta zrko? Kaj zdaj zaš? Kar izvolite, ja, se upravičujem. Jaz sem Tatjana, jaz se nisem mislila javiti v debato, ampak tole me je pa zdaj pritegnilo. Sem Tatjana Hafner iz osnovne šole. Jaz te stvari rešujem tako, da to leto prilagajanje izkoristim, ampak nikakor ne pustim otroka sedeti, pa mu nič ne dam delati, pripravim za njega. Začnem za besedo, pošteno povedano, potem pa številke in samostalni glagol do sklonov, tako da dobi eno tako osnovno znanje in to, kar ga naučim posebej, tudi ocenim. To se pravi, potem pa to traja ali eno leto ali pa pol leta, odvisno iz katerega jezikovnega okolja je prišel. In takrat dobi oceno iz tega posebej prilagojenega dela. Naslednje leto mu pa pomagam, da lahko sledi snovi. Res pa je, da s Kitajci še, hvala Bogu, nisem imela izkušen, to pa verjetno še težje izkušnje. Samo ne pokazi, da bi to ne more. Ja, verjamem, da ne. Ampak kakorkoli že, otrok se mora, on ni kriv, da je prišel sem, in otrok mora imeti priložnost, da se jezika okolja nauči. In če ne zna, se pa tudi za besedo začne. Ne? Jaz ta besedo ponavadi tako predstavim, da mu dam vsaj 50 novih besed. Slovenski. Hvala lepa. Ja, izvolite. Ne morem z njim. Izvolite. Ma to je vse lepo in prav, kar je gospa povedala, ampak to bi, ali je možno, da kongres sprejme tudi nek sklep, s katerim bi vsaj poskusil vplivati na to, da bi se to sistemsko uredilo, ker gospa to dela zastojni, dela samo inicijativno, jaz mislim, da bi za to morali biti tečaji, da bi moral učitelj slovenščine biti plačan za to, da dela tečaji. Kaj izvolite? Ja, ampak to avtomatično pomeni nižanje ravni pouka, ne? In jaz imam dve, učim eno albanko, sestro sem imel pa zdaj, sem bil na izpitu, ko je upravljala popravni. S tem, da sestra res je govorila na pol albanščini, taki učim pa je dovolj dobra, zdaj drugi letnik ekonomske, potem sem pa vprašal to, ki ni naredila, kako pa da sestra naj rekla, zato ker je eno leto hodila vsak dan na tečaj slovenščine, ta pa ne. Kar pomeni, da je rešitev, pa mi ne moremo, zdaj govorim za srednjo šolo, mi ne moremo slovenski šolski spustiti tujca, ne da bi mu prej omogočili eno leto vsak dan obiskovanja slovenščine. Država, če to naredi, mora to narediti kot pogoj, ja, zelo preprosto. Preden vstopi v sistem. Jaz se nisem mogla zmeniti z njima, da je jutri športni dan, da naj pridete v športni opremi v Bosni, na mesto vse. Ja, to je kar je skravo. Prej se prej se to je seveda... Ja, če vam osnovne šole,
se upisala. Zakaj niste kontaktirali z osnovno šolo, se povezati, treba bo vprašati, kaj so počeli z njim, še te zanima, če so tudi nekaj. Bo videli, kaj so delali, bo je nujno, drugače ne moreš poštopiti. Doma zgleda so zaprti not, govorijo med sabo samo kitajsko. To je stvar vodstva, da sprejme. Ne, to tukaj na ledini. Zakaj se ga recimo, ne? Še najlažje matematiko prvi razmišljati, da boste verjeli. Dobro, mislim, da smo že pol ure prekoračili današnjo... Ne, ne, točno, šesti. A, šesti? Ne, prav, ja, desi. Ja, pol ure smo že prekoračili, tako da bi jaz samo prosila za sklepno misli naših današnjih razpravljavcev. Zahvaljujem vsem se za svoje misli, pa še vam skupaj prosim, kar če lahko morda Mojca. Težko bi kaj rekla. Zdaj, me veseli, da imate še drugi probleme s kakšnimi Makedonci, Črnogorci, Srbi, Hrvati, Bosanci. Nam so eno ravno kar poročili, 13 let staro in tako naprej. Imamo pa še cigare. Ja, tudi ne. Tako da, jaz vam v imenu NSH bi rekla samo upajmo dobro v slovenščino, pa še veliko toliko energije, kot je očitno ima ta dvorana. Zdaj, ki so ostali slovenisti, ne vem. Ne. Hvala. Dobro, še. Če še jaz zaključim, res je, da je naše delo iz leta v leto teže, ne? Vedno bolj zahtevno, vedno več je takih in drugačnih otrok, vedno večje so razlike med njimi. Odvisno od naše notranje motivacije, ker zunanje pa tako ni, kako se s temi problemi v razredu spopadamo. In tisti, ki ste tu, pri vas verjetno teh težav ni, vedno je problem v tistih, ki jih ni nikjer. Ne. Žal pa so časi taki, da ne vem, kdaj bomo doživeli spet kakšno zunanjo motivacijo. Dobro, še gospod Meglič. Ja, številne pomisleke sem dobival ob teh vaših vprašanjih, ob mnenjih. Recimo, gospodine, odgovorim, da nisem že od nekdaj druga gimnazija, da imam tudi izkušnje z druge plati. Učil sem na šoli z največjim deležem romskih učencev v Sloveniji, v Čenšovcih, pa na Goričkem, na dvojezični šoli. In ob vsem tem, kar se dogaja s slovenščino, sploh na kakšnem dvojezičnem področju, dovolite, da povem, me je groza in se sprašujem, kdo je Slovencem sploh dal slovenščino, ki pa je tak krasen jezik, ki si ga ne zaslužimo. Ali pa uporabil, kaj se recimo dogaja z našo slovenščino. Ne, in tu so stvari, v katerih bi bilo treba razpravljati. Za slovenščino moramo nekaj storiti. In če bo tako, da bomo vedno imeli na oblasti nekoga, ki smo ga spravili naprej, ker ni več naš problem, da ne bo več naš problem, potem je to začaran krog, ki nima konca. Toliko. Hvala še gospod Božič. Ja, odpovedujem se za ključku in se vam zahvaljujem za res prijetno razpravo. Hvala lepa. Nekaj zapisno, da je vsakaj v eno minuto ob 19. večerja v hotelu Sabotin v Sokan. Ob 7.